bil na delu, ki sem že kombi obrat, ki sem morja, pa šel torej. Pa mi jaz si da BMW pa Audi, pa po mojem kakšen pa sam. Ej, kakšen kombi imaš? Boxer je, Peugeot. Ha. Zrihtu za kombi. Ja, sam basic, predelal sem se toliko, da lahko živim noter. Mislim, živim delo. Prespeš pa. Ja, neč, nisem hotel imeti neč preveč, a veš, tako, mislim, če si sam delo. Jaz sem si sam zamislil neke stvari, pa sem pa dal narediti, ja. Ker sem tako naredil, da se mi predelna stena od tovornega kombija spusti, da je poist lavi. Zato, da imam jaz, ker nisem na dopustu še zmer tovoren kombi za kakšne motorje prepelati, pa predelno steno dol spustim, ne. In sem še zmer načeloma saj nekje v okviru z zakonom, ker če imaš ti tovorca pa na firmo kombi pisan, pa to, da si lahko davko odvedeš, moš imeti predelno steno. Yeah. In je not, ampak se spusti dol v poist lavi. Pa vam pa zadi tako naredim, da gre še motor noter in če potem še skuter zabijem noter ali pa motor ta velik in potem pičim posod. Ne. Le, kaj se še danes fejlo? Je to za kupet? Kaj si imel? To Hondice? Ne. Poskladno? Ja. A je ta mala, je ta velika? A je ta 125? Ker una ni bistveno dražja, veš? Ja, sem malo izpitan. Ja, izpitan imaš. Ja, to pa ja. Hodil ja. Sem na... Ne, veš... Vedno motorček je, znaš, sam to ni Formula 1. Ne, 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 se naravno, da je Formula 1. Sreč, kaj se ti delo spet z mikrofon? Ma, tle se otroči bili, pa ta male, pa vsi, pa on vsak hoče malo probati, pa se slišati, pa imamo tvojega za to. A si že stisnil trdeč gumb? Smo. Akcija. Enač, a najprej... Boš ti jure predstavil Gabra, moram jaz najprej povedati, komu smo vse hvaležni, da obstajamo. Se Gabra si že ti predstavil skor. Ne, najprej ti tako povej, ker si zadnjič manjko, pa sva jaz pa ja, Saša se malo lomila. No. Jaz sem kar nervozen. Ne, nač, najprej bom telefon dal na potihem, pa na vse te stvari. Drugač bi se pa zahvalil, in lej, najprej se moramo zahvaliti vsem tistim, ki pridajo, pa stisnejo play in pol poslušajo, kva mi budli vse povemo, a ne? Hvala, ker to počnete. Če kdo slučajno še deli ta podcast, smo sploh mega veseli, ampak vsem poslušalcem na kljub je pa fajn, da te kdo še podpre, tako da, a veš, še na drugačen način in to cool vsebino, sem kar rekel, da smo cool, a ne, je prepoznal Petrol. No, Petrol je naš partner, ne bom rekel sponsor v tem, stokrat smo že govorili, da so prejeli un certifikat, to mi je težko beseda. No, kjer, da slišam. EKTM, ja se kako sem... Kako si vedel? Kaj je to EKTM? Kaj pa je to? EKTM. Ja. To je certifikat najviše kakovosti, evropski certifikat najviše kakovosti za goriva. A, ok. Zdaj, po kimi. Zdaj vem, ampak sem... No, zdaj ja. Še ti veš. Ne. Pa nisem vedel, priznam. So. Ne, to pa, prele si pa rekel, da ne samo gorivo, pa tudi štrom, pa še mrske, ampak tudi olja na pumpah, ne? Ja, pa veš, kira še? Mhm. To bo pa Jure vedel. To so posebno ola. Veš, kaj v diferencial pa ne naliješ kar vse. Ne? Pa tudi redkej se zamena, pa viskoznost je druga. To so tista olčka, ne, ki pol, ki daš v D, ne, pa poslušaš, ali pa ki špero potegneš. Pa nič ne kloka not, nič ne dela lepo laufa. Tista, prav, to so tista olja, ki za ta prav strojni zvok poskrbi. Delovni stroji, hočeš reči. Delovni stroji, kmetijstvo, pa veš, vse v končni fazi je vse delovni stroji, kar ima zubnike, pa se sklepajo, pa razklepajo. Pa. Ja, gizmo je tudi malo delovni stroj. Danes imamo še petega no, gosta. Gizmo, tle, lega. Se gizmo, ja, gizmo moje ime. Gizmo moje ime, ja. Čugave, kdo je moje. Gizma? Aha, tvoj. Moje žene, 13 let. Pa ne kaže znako, da bi se upočasnil. Danes je Juri rekel, da je kaj gizmo mešan? Gizmo je ena posebna pasma atmosferska, drugače pa tu mešanca med lisičko pa BMW M3. Med zaugar je pa turbino. Ja. Danes je bil na izi, ker mu je vroče, vroče mu je. Drugače pa skopla on. Fuh, stari. Ja, veš, da sem, ej, ne, to pa brez jebancije. Drug ali tret atmosferski video, ki smo ga mi delali za YouTube, smo... smo snemali Meklarna enega in sem dal jaz primerjavo, kdo prej do 30 na uro gre Meklarna ali Gizmo. Ja. Ja, pes je bil tam z Meklarna. A ste ga zmerali? Ja. Aha, bravo. Tako shot smo imeli side by side, veš, pa smo, je bil kar tam, ima dobre kremičke. Akcija ima hitrejša, se posebej, če ima klobasa, pokažeš verjetno. Ja, res. Veš, pa nima Kugel Agri, ima kovke, veš, vode. Štir pogon na štir tace, ja. Jure. Ciril ga je hotel za robokopa prodati, za film, za nov del. Ja, sančelado. Zdaj smo gizmo te obdelali, da ti Jure povej, doj sploh don z nami. No. Ja. Za vse tiste, ki ne gledajo, ampak poslušajo. Mislim, dan se pa z nami en res cool možakar. Ne. Tak človek bencina. Ne. Človek dirk. Človek velikih motorjev, malih motorjev. V končni fazi tudi avtodomar. Z nami je legenda balance. Ne. Model Gaber.
Čau, lepo zdrav sem in sem res vesel, da enkrat vidim ta vaš brlog, ki super zgleda. Videl sem ga večkrat na storijih, pa na Instagramu in tudi v živo moram reči, da, da se vidi, da je, da je bencinski, tako da je fajn. E, ampak res rabimo, veš, če malo pogledaš se nam po tleh, pa na policah nabirajo pač neki predmeti, ki jih moramo nekam spraviti. Imaš ti kakšno idejo, kam bi lahko, ne vem, ali naredimo neke poličke, veš, kaj ti... Sam si prej rekel, da, da, si, avto, a da si avto vse dom preuredil po svoje. Na steno. Na steno mora iti vse. Nikoli ni preveč. Police. Nikoli, jaz pravim, da preveč je, ka strav dol pade. Tako da moraš imeti vsega ful. In tako imam jaz doma. Stare table, zarjevele, stare od Goodyearja, od Pirellija, te stvari in to pol zgleda ful cool. In je, tako, jaz bi dal to na steno. Tam pa dajmo začeti stare tablice, pa Turbo Maxi, to vse gre na steno. Dej povej to svojo obsesijo z zbiranjem nekih predmetov, avtomobilskih, takih in drugačnih. Kolikor vem, dost hodaš po bolšakih, po Ameriki, po... Dej malo razloži to zgodbo. Mislim, to je pač bolezen, ne? To je itak je definirano kot bolezen, pa je čim karkoli zbiraš, si fukjen, to je jasno. Mačke. Mačke, ne vem, mislim, znamke, partičke, whatever, to pa je čim nekaj zbiraš, je, si zrel za zaprti oddelk neke ustanove. Za odstrel čisto. Za moj opič. In, ja, in jaz imam te stare stvari, so mi cool. Morajo biti mogoče malo povezavi z to avtomoto sceno, to mi še bolj diši, ne? Sem pol to ni bolezen, ne? Ni pa čist nujno, tako če je cool kos, če je dober, pol tem po raznih bošjakih, po raznih flea marketih, po raznih garaž sejlih po Ameriki. Imam ful vesele za tem stikati. Ne? In je to, ja, je hobi, ne? Je pa tudi, če najdeš dober kos, je tudi v redu lahko, tudi to mogoče dobro naučiš. Jaz sicer to ne prodajam, kaj enkrat kupim, je to moje in pol v spalenci imam staro vespo parkirano in v zgornjem štoku bajte v spodi so stare table, pa še kakšen motor bi še noče bil plec. Skratka, tako hočem reči, da se mi zdijo fajn kosi in če znaš dober kos prepoznati, potem lahko hiter fajn prostor narediš. Ne? En centralen kos, dober na steni, ena stara dobra zarjevela tabla in en zgonen kauč in imaš lahko hiter top plec, brez da si zmetil čuda enega denarja za notranje opremo, arhitekte in vse ostalo, pa še bolj izveren si, kukor če vse jezike izvlečeš. Ne? Kaj pa je najlepši kos, ki si ga najdu? Tako, te posebno. Gromen jih imam, res jih imam veliko. Jaz imam prav en skladišče v Logatcu, ki imam poln teh kosov tudi noter, ampak se te pravim, te so mi fajn, te stare table, Goodyear, Pirelli, tako, veš. Pa tudi slovenski kosi so zelo lepi, stari plakati. Jaz imam kolekcijo, imam plakatov iz starih dirk na Ljubelj, pa v Škofji Loki, ki so bile motoristične dirke, veš. Ki so res kosi, ki jih je težko najdeti, pa sploh originale. Neki imam sicer reprodukcij, ki pač nisem dobil originalov, neki pa tudi originalov. In kup teh ameriških tabelc, ampak te bolj za avto snam, ki pridejo iz Amerike, pa jih ne vesem po stenah, ki se mi zdi, da so že malo pasete, to pa bolj za neke pizzerije na prvo žogo. Trije garaža. Garaža je super, grem rad, ki so fajn. Ampak tako pravim, drugač pa, ja, pa ima eno lepo staro vespo zrestaurirano, ki stoji v spalenci, pa en cel kup zlatorogovih, te starih keramičnih tabel, ki so tudi v kupalenci, pa imam emocelerat te emelirane table, lončke, Ta stil, v katerem ste mi kao postregali, ki je krasen, by the way. In ne vem, mislim, tega je res velik. Pa stari lonci vzun za na teraso za rože, pa za bazilikon odposedit, pa za petršila, veš. In to, kar narinaš tega, pol res velik nakup, ne, lahko zgleda zelo kulno. Pa še, veš, kaj je dobro pri teh stvarih, ne? Sploh, ko si vrtnarjer in omenil. Ne? Pol vidiš, kako so bili včas dobri ekonom lonci narejeni, ki je ful manj razlike v potencijalih materijalov. Veš? Je šrauf noter, pa ne oksidira. Ne? Jaz ne vem, zakaj to danes ne dajo več tako narediti, ko so zdajali včasih. Ker so znali takrat, ne? Res ja, so znali. Ja, se strinjam. Mislim, ni zdaj to neka nostalgija, da je bilo čas vse dobro, zdaj pa vse za nič, ampak včasih so bile stvari res boljše in se ni toliko šparali, se mi zdi, na materialih, kukor pa danes. In temu primerno tudi stvari izgledajo danes, včasih so pa bile res narejene za skor za zmeri. No. A pa opažaš to tudi pri avtih, po motorjih? Absolutno, ne, veš, lej, mislim, postavaš en avto, jaz imam Forda T iz leta 1926, ne, je avto narejen tako, da še danes pele, ne, a veš, in so materiali, in tam se s plehom ni šparali, na debelino pleha se ni gledali, pač dober problem je bil tem, da niso zmeli tehnologije, da bi naredili tako, kot danes naredijo, ampak res so bile stvari narejene, da so, ko se enkrat kupil, da so delali, veš, s tem avtom so oni delali, ko se dobil preključke za njega, vse živo in je bil avto res, avto je bil
avto je bil hkrati traktor, pa mal avtobus, pa za prevoz v službo, pa za vse živo je bil, ni bil sam avto, ni bil status, ni simbol, rabili so ga. Ne? In je bilo tudi drugačno rejeno, absolutno je bilo drugačno. Pa kje hudiča si izbrskal Forda Model T? Iz Amerike pa se to, to ni sploh ni ta prvi te, sem jih imel več, enega sem lepega zrestauriran, ga sva stricom zrihtala tle v Mostah, ki stric moj je bolj majster za to, jaz bolj sodelujem, pa imam bolj želje, on ima pa dobre roke, pa znanje in to je že po moje več kot 10 komadov takšnih, ta je ošlo čez. A re, ja, ti pripeleš, počakaš, da se zgodi čarovnija, pa odpeleš. Ja, v bistvu tako, ja. Jaz sam nimam tega znanja, absolutno priznam, rad kaj pošraufam, ampak nimam ne znanja toliko močnega, da bi tak avto sam razdaril pa ga šurihtat, pa tudi seveda ne cajta pri vseh teh naših dirkah, MotoGP-ju in pri vsem tem, kar še mene zraven veseli, si to ne bi mogel prvoščiti, če ne bi imel nekoga, da bi to suportiral. Ne? In to je, pač imam srečo, da imam strica, ki je v tem fohu, prej je tudi fotor velik naredil, ko je bil še živ, ker je bil v Bistri v tehničnem muzeju restaurator za ta stare avto, zdržval pa vozil, pa filme z njimi snemo, pa tako. Zdaj, odkar ga pa ni, pa mi to stric porihta in je hud kašnops. Ej, a zdaj to pomeni, če bomo mi kdaj podcast številka dva skupaj snemali, da bomo šli še tvoj brlog pogledati. Ne? Zdaj bi jaz kar nekrat rekel, kako imaš vse to doma zrihtan, kako visi, kako zgleda. Velkom, zmeri, lahko, okay. Lahko pridete, absolutno. Ej, a ves pa še kresna una, ki jo imaš v spalnici? Nisem jo kresnil, po mojem 15 let sigurno ne, priznam, ker takrat, ker sem jo spalanco zrinil, je bil gospe pogoj, da spustim ven ole, bencin in vse skupaj. Ja. In je zrestaurirana v nulo, stoji v spalanci. Imam pa še eno vespo, seveda, ker ne moraš imeti samo ene vespe, ne? To je logično. Una dela pa kršus, smo jo pa celo obnovili, ampak samo tako, da smo vse zajele, vse ležaje, vse gumice, mašino, elektriko, vse na novo naredili, od odzvon sem jo pa pusto tako, ker je bila fantastična in jo je en friend najdu na upadovi na sejmu in je po mojem ležala 50 let pod enim skednom in je čist zjebana, čist razbita, zarjavela, jaz sem še na lepke gor na strelu, da zdaj izgleda res in je totalno atraktivna in je v bistvu, če bi obe dve skup postavil, mogoče una ta stovčena več pogledov požane, kukar una ta zrestaurirana pa sta v resnici obe dve zanimive vsaka na svoj način. Imaš kakšno slikco? Bom zbrsku, bom, če ne bom šel pa narediti. Bomo prepel v zapiske. In se se to, a veš, navadil, da ni štos, od začetka, ko sem te avte kupoval stare v Ameriki, pa smo to vse restaurirali, sem pol ugotovil, da nima smisla to v resnici. Da ni nujno, da vsak star avto v piko spoleran, a veš, prvič te to ful stane, drugič pa pol ti ga žal vam potegant. Ne? In pa sem danes lih v to padu, da sem zdaj razmišljal, kjer avto če nas pulti iz garaže, da se sam prepelam, da to zbolj štos. Ne? Pa sem na koncu tam dol videl neke črne oblake, sem rekel, ah, kurc, daž bo, ne grem kar skuterjem, na vsak slučaj, da nam. A veš, in je v bistvu to fališ bistvo avta, ne? Ker za moje pojme je bistvo avta, da ga res voziš. In če narediš eno prasko, još popravo in če bo nekaj utrgal, boš zamenil. Ampak to je avto, ne? Če imaš pa ful zrestauriran avto in je ogromen narja, ko štav in ti pol stoji doma, pa to ni več avto, ampak je sam spomenik nečemu. Ne? In je vsem, če si lepo sliko tamle kupov divane kobilice, pa bi jo na steno obesil, pa je ravno tako lepa, pa ravno tako jo gledaš, pa ravno tako se z njo na kamer ne moraš pelati, recimo. Ne? In če je avto, se mora voziti. In je včas boljš imeti tazga, da je malo podrt, pa da je malo spraskan, pa da ni čist perfekt, ker ga pol saj uporabljaš in ga gonaš. Ne? Sploh je pa zdaj moda teh takih, malo te patina pa to, da ni avto čist perfekt. Ne? Ej, eno vprašanje, ki so mene tudi že stokrat vprašali, pa ne vem odgovora, ne? Pač, ker se s tem nisem nikoli ukvarjal, ampak, a veš, mi vsi smo mokri na ta benzin, pa malo tudi starodobnike, young timere, ne, in zanč me je en kolega sprašoval, pa kva, če bi mi dva privlekli enega Forda F-150, ki jih je v Amerike na tona, ki je že vrsto let najbolj prodajan ameriški avto, ne. A ta starga? Mislim, to starega, ni mu zdaj to star, lahko je 90-letnik, lahko je 95, lahko je 85, pač velikih je, ampak daj povej, kako gre ta procedura, kaj moraš, kako v Ameriki avto kupiti, no? Lej, predvsem je zdaj ratala jeba valuta, ne, dolar, evro, sta ena, in zdaj blazne ekonomske računice, če nis res neki ful dobrega trofno, ni, ne. Sploh ne za avte, ki niso stari 30 let, ne, se pravi, zdaj je to velika razlika, je avto letnik 92 ali pa 91, lahko je isti model, sam eden boš učest tako rekod skoraj, da brez dajatov, ne, ali pa z minimalnimi, za enega je pa ubi bože enih cifer, ne. In seveda, če avto ni starodobnik, pojmaš ti znam ga, seveda, carino, pa
DMV, ne, pa D, se pravi najprej DDV, pa pol še DMV. Pol te pa tle še ta naša luda zakonodaja ubije s temi homologacijami in zahtevami nerealnimi in nemogočimi, da to vse prestavi, vse luči, vse to in je tega tok, da zgubi živce. Po na konci pa zračunaš, da bi bilo resnice, če bi si tazga F-150 ali pa Wrangler ali pa karkoli, pač imaš v mislih, kar tle kupo. V Nemčiji, ne, primer. Ali pa v Nemčiji, ne? Za starodobnika je pa zdaj moram reči ok in je, hvala Bogu, en pameten zakon tudi v tej državi bil sprejet, da je to malo bolj enostaven in da je pač to le starodobnik in da ne moreš to homologacijo delati kot za nov avto, ampak kot za starodobnika, ne, je pa precej lažji. Poleg tega je pa v Evropski uniji tudi zakonodaja taka, da saj Nemci pa Nizozemci, pa nas, mislim, da še nismo te zavesti dosegli, da imajo nižjo stopno, ko to uvažaš, oni so oproščeni carine, pa znižano stopno imajo davka, kar pomeni 7% in boš plačil 7% od nakupne cene oziroma od neke realne eurotax vrednosti, ne, boš plačil dajatev in DMV-ja pa pri nas tudi ni za starodobnika oziroma ga je neka oprostitev velja in je to ok. No? In tle smo, moram reči, kar dost realni, kar se tega tiče. Če bi ga pa hnem uvažil, pa še vedno ista zgodba, je pa še vedno carina pa davk, ne pa vse ostalo skupaj. Ne. Tako da, na kupoprodajno pogodbo verjetno. Ja, na kupoprodajno pogodbo, ki pa mora biti nekje v kverih tega, kar je tak avto vreden. Veš, ja. Ker tudi v Nemčiji zdaj cariniki niso od včeri, pa teh avto veliko vozijo, pa češ prepelo zdaj mrtoceda za pogodo ali pa 911, ko paš napisal, da sto za 5 jurjev kupo ne bo pil vode. Ne. Dajmo razloži, kako sploh zgleda ta tvoj lov na avto v Ameriki, pa kako zgleda cel postopek, recimo ti ga najdeš, se zmeniš, kako ga dostaviš. Tako, se mi zdi, ok, mi malo poznamo te zadeve, ampak marsikomu je to totalno nejasna zadeva. Ma ja, v bistvu je to ratel, mislim, tudi v Ameriki teh avtov počas manjkuje starih, ne? Tako da je skozi bolj kreativen, pa skozi bolj iznajdljiv moraš biti, kar se tega tiče. Yeah. Ne? In zdi, najboljše avto, pa za najmanj denarja boš vedno kupil od tega, ki je lastnik. Ne? Če to že neka firma gor prodaja, ki se ukvarja s starodobnimi avtomobili. Ne? Je že marža. So že oni ga pocen najdli, pa že vejo, koliko je tak avto na trgu vreden, pa te bojo že probali cepati, kakor te bojo lahko, ker bojo hotel imeti čim več te potice zase. Ne? Medtem, ko če ti avto najdeš pa tudi od nekega privat lastnika, je to daljč najbolj, sam to pa moraš biti gor. Ne? Mm. Ne, mislim, obstajajo tudi le pri nas neki eBay pa te stvari, sam je to riski biznis z 30, 40, 50 tisoč evrov nakazovati nekomu, ko ne je še daj videl denar pa avto. Ne? Se pravi, je bolj simpel biti gor in ta avto pogledati, se prepričati, da avto sploh res obstaja, da ni nek natek. Ne? In pol enostavno tam videti, če je avto vreden tega denarja, to kupiti, zapeljati v najbližjo luko, zmonterati v nek kontejner in poslati v Evropo. Ne? Tako da, zdaj lahko so to gor neki imaš za celega boga teh internetnih aplikacij za prodajo, ne samo vozil, ampak na splošno neke robe, ne? Kjer lahko najdeš v glas, ne, loga najdeš na eBayu, pa greš avto pol v živo tudi pogledati, loga najdeš na kakšnih teh srečanjih, ki jih imajo v Ameriki na Floridi, sploh čez zimo res velik, ne, pa se tam kdaj kaj prodaja, ne, ali pa po nekih teh njihovih lokalnih oglasnikih. Ne. Veliko avto sem pa najdel tudi tako, da sem se kar malo vozil okol. Ne. In to sploh, se pa vprašati. Ja. Sploh Ameri imajo tako, veš, oni to ob nedelah, te njihove soseske, te driveway, pa se kar malo peleš, pa malo gledaš in to je ogromen tega. Ne. In oni imajo skoraj vsaka ta druga bajta, boš tam videl, da je en avto nekaj pokrit, ali pa ga je dal v nedelo pol ven, pa ga je upravil, pa ga vidiš, ali pa ga kdo, ki bi ga hotel prodati, tudi kar ob cesto postavil, ga sploh ne dal neko glas, tam na travnik ob cesto ga sparkira, pa da gor lista, kaj veš, da ga prodaja. In tako sem velik, ful fajn avto najdu tudi čist po naključju v bistvu. Ne. Ker je ta kultura tam res toliko močna, da bi rekel, še posebej Florida, ki bogati ljudje živijo, pa ki imajo veliko tega, pa ki je vreme tak, da se te avti veliko vozijo, se pravi Florida, Kalifornija sta močne s tem, pa tle okoli Vegasa je tudi dost dobra baza, pa v redu avti so, ki je suh luft, ki niso gnili. Ne. Ja, niso gnili. Ja. V Detroit ne greš kupiti tak avto. To so problematična mesta, zato ker je, mislim, tam, a veš, če češ lep avto, mora biti nek na suhem ponavad. Ne. Florida sicer zato ni najbolj idealna, ima velik soli v luftu, pa tudi solnice pa vlaga, ne. Ampak tako, lepše avto, ko najdu, bo Nevada, Arizona, tam, kje puščava, kje suh luft. Ne. Po drugi strani je pa pol avto uničen od sonca, ker sonce pa avto tudi uničen, tako kot so, ali pa neka rja. A veš, armatura bo počena, zici so presušeni, leder, lak se začne luščati od sonca. Sonce avto ubije, sam kar nabognivno. Pa če jaz iščem za sebe zdaj en Chevy kombi, taka, veš kakšni so oni traveleri z velikimi okni. Koliko je to denarja, če kupiš
35 let. To pa ni drago, to už dobu pa od 2-3 ure naprej tazga, da bo mogoče ne najlepši, ampak vozen, ne? Pa boš, to je G20 unven, recimo, to, kad ti misliš, kaj imamo, ne, štofaste, pol žametne zice noter, ne, pa klopca od zadi. Ješ, Jure, bolj što, kaj un tvoj motor, ne, motorja, si ga prikazal. Ja. Kaj je zdaj? Una 125. Ne, zato... To boš najdel po cen. Je pa tam poraba, je umor, to moraš vedeti, partiz. Ti se ve 8 motor noter, 15-20. Ej, Saj, ja. Prej si razlagal Ford T, pa si ga prepelil, pa obnovil, pa prodal, pa še enega, pa tako naprej. Kjer je pa tisti avto, ki ne gre iz tvoje garaže ven? Pa se tudi Ford T je skozi zvezda stalnica, samo ko imaš dva, si rečeš, pa imaš naprej dva, pa imaš dva obnovljena, pa rečeš, kako imaš lahko dva teja. Pa se pa že ta tretjega kupil, pa se pa rekla strica, na, zdaj pa tri pa res narabimo, zdaj pa morava enega prodati, no in polješu en od bajte, zato da je bil seveda vhod svežega kapitala za obnavljanje tega, ki ga imava doma, ker on prvo je bil tako imenovani doktor kupe, ki je krasen avto, ampak je bil, se pravi, kapelca, una, veš, telefonska govorilnica, se pravi, kabina, ne, ampak je bil zaprt, ne. Potem sem pa najdel roadsterja, se pravi, isto dvosedežnika, ampak cabrio, in je bil on toliko bolj zanimiv, da smo pol onga šli še onga obnavljati, pa pol tega smo dal naprej in zdaj tega zidova. Ej, dokončujeva. Jaz sem še eno vprašanje, ješ, ki si rekel, da se lahko zajebeš? Si se kdaj fejst zajebil z nakupom, ali pa da te je nudil na krok prinesel, ali pa da si prosto naredil napako, pa si rekel čez 2-3 tedne, fuck. Kaj avto prišel z kontejnerja, ok, tole pa ni bilo ok. In eno in drugo, oboje. In sem se nategnil, da sem nakazal človeku denar, pa nisem nikoli videl ne avta, ne denarja. To sem jaz zgodil, a sreč ni šlo, mislim, velik, ne, imamo pa ne 4-5 jurje, po mojem ni bilo več, ampak vse ne bolel. Je bila pa dobra šola. In to, da sem se pri kakšnem avto nasmodil, da sem naročil avto, pa sem na slikah videl, da je lep, to je pa zvezda stalnica, nažalost, lepa, moraš vedeti, da to je pa zelo velik, zelo veliko krat, zato ker je vedno na slikah avto lepši. Ja. Veš, tudi če ima avto malo gnil, pa malo ničen, pa to stopaš tri korake nazaj, ali pa mokar ga slikaš, pa se bo to vse šajna, ali pa to, pa seveda boš poslikal tam, kaj je lep, ne boš poslikal tam, kaj je zid strgan, ne, in pol, kaj avto dobiš dol, pol je to, ne. In to je v bistvu pravzaprav pri vsakem avto, ki ga ne vidiš v živo, zaradi tega, ker jaz pravim temu, da je to faktor razočaranja vsaj enih 15, če ne 20, lahko pa tudi več procentov. Tudi, če je ful lep avto, si ti na že na slikah se videl vse napake, ki si jih na slikah videl, ne? Ampak v živo boš pa videl tudi tune, ki jih na slikah nisi. Yeah. Ne? Se pravi, še redko kdaj se mi je zgodilo, da je avto prišel dol, pa če ga jaz prej nisem videl, da sem ga kupil, recimo, ki imam tudi včas kupam avto, ki jih ne vidim gor od nekih ferem, s katerimi delam, pa vem, da je avto res tam, pa da bom avto dobil, ampak dobiš avto dol in je pol jasno ni tak, kot si mislil, da je. Redko kdaj je pa pride avto boljši, kot si mislil, da je. Ne? Tako da, ja, to je absolutno, pa še zraven, pa še v opis deli nalog, nažalost, moš tem handlat. Kaj pa un moment, ko dobiš avto iz ladijskega kontejnerja, pa ga štartneš? Un pa je tak. Če ga štartneš, ne? Če ga štartneš, ker ta moment je pa redek, ne, zaradi tega, ker je pa zdaj ratal, prvi so se te dobavni roki tok potegnali k prnorcih. Ne. To včasih si dobil avto v 2 mesecih, pa se pa začela Ukrajina, pa se je začela korona, pa vse zdaj čas traja za kakšen avto tudi do 6 mesecev, da ga od dneva, ki ga recimo kupaš, do dneva, ki ga dobiš dol. In potem sem imel tudi avto, ki sem se jaz recimo v Ameriki z njimi vozil po en mesec, pa sem ga pelil v Luko, pa dal kontejner, pa je prišel v Ljubljano, pa ni več užgal, to sem jaz dal en teden nazaj zgolj, pa je šla bencinska pumpa, recimo, zato, ker je bil tank prazen, pa je vse skup zarustala, veš. M so vedno akumulatori prazni, to je klasika, ampak to toliko prazni, da tudi so za stran vršt, ker tudi pržgeš ga ne več, ka fantje, tam v kubanci, ki to zvežejo v kontejner, si noc z lučmi svetijo, ker pa avto enkrat noc zvezan, pa ni več toliko placa, da bi šel, pa pač tudi se mora da, pusti luči pržgane in ko je to 3 mesece stoji noto v kontejnerju na ladji, je akumulator sam še za stran. Se pravi, nov akumulator je za dober dan. Ne? To je... Globoko izpraznjenje. To mi grede je treba opozoriti. To je hvala, ki si povedal, to je rak rana tudi trnovih električnih avtomobilov. Pa oni še... To sem sem hotel na hitro povedati, ne? Pri nakupu rabljenega električnega avtomobila, ne? Se je že zgodilo, da so ljudje kupili rabljen električni avto s popolnoma izpraznjeno baterijo, ki je celo zimo stal na parkingu. In lahko pride do tako imenovanega globokega izpraznjenja celic, ker je nepovratna forma, je treba kišto odviti, pa je takoj strošek. Če 100 let star avto kupaš na mest noga, ne? Tle je tudi rešitev, ja. Ne? Recimo. Ne? Demo en podcast brez električnih avtov, a zmoremo. Lej, na akumulator smo prišli. Ne? Ej, prej gremo naprej.
ti lahko prešteješ, koliko imaš ti prevoznih sredstev vseh skupaj? Ne, ne, ne bi mogel, ker bi mogel zmeti moj fascikl, v katerem so prometna dovoljenja po vzrajčkah zložena od motorjev in od avtov in pol bi pa to nekako sestavo, da gaž bi pa prav. V nekem Gabrovem džumbusu vseeno obstaja nek red, se pravi fascikelček pa to. Mora tle obstajati, tudi za kakšne avte, ki so registrirani, se niso vsi, da veš, da je registracija poteče, da veš, da je ga iti obnoviti, registrirati, no vse zadnje tudi, da veš, kje kakšen avto se nahaja, ker gledati včasih je. Ampak kde mi povej, zdaj si zihra koga za kuro za to, da si kakšen tak avto misel. A kje prodajaš trenutno? Bi se zmeri kaj, moje vodilo ni zdaj tle, da bom pripelo za to, da bom prodal. Jaz imam te avte tako, ki jih imam rad, ki so mi fajn in so moja zbirka, ampak ker seveda je to nerealno imeti toliko vozil in jih vzdržvati in potem seveda je velik faktor tudi prostor, ki te stane. Nekaj imam svojega prostora, nekaj ga najemam. In je to pač tudi akumulator, je pa on, pa vsake tok cajta mora vsaka avto prepelati, drugače kaj drugega rikne in je to v resnici prvič ful ena obveznost, drugič pa tudi kar nekaj stroška, tako da se včasih pol odločam, da kakšen avto gre tudi bajte, ampak predvsem zato, da s tem denarjem kaj novega v Ameriki poiščem, ker mi je največji veselje, dokler je to novo, pa dokler pol, ki pride, pa pol, ki je zrihtan, pol je to, ok, zdaj, kvačmo zdaj. Ne? A pa imaš kakšnega tazga, recimo, da mu zdaj udaraš tempilko, Gabr priporoča, tako, da butneš v podcast, enega. A kaj bi jaz rekel, da je vredno na kupa, recimo? Ja. Ali pa kaj bi zdaj nekaj iz tvoje garaže. Kaj bi ti zdaj kupil pri sebi? Jaz bi vedno kupil Porscheja, ne, ali pa bi vedno kupil še kakšnega, kaj pa vem, v glavnem Evropejci se zdaj zadnja leta, v času se ljudje ful kurali na Američane, pa so bili te Mustangi aktualni, pa kakšna korvetka je padla, ne, pa se je to zdaj zelo ustavilo, zdaj se mi zdi zadnje čase Nemci, ne, se pravi Mercedes, Pagoda, absolutno je to je ful zaželen avto. Vsi Porsche Lufteri, se pravi vse, kar je zračno. Ne. Kaj pa SL? SC, ja sej, Pagoda SL, ne. Se pravi Mercedes. Ne, mislim ne. Te novejši, ja, veš, od 80-letnika naprej. 107, misliš? Ja. 107 tip je pa tako, ne. Ful velika avta za malo denarja. Jaz imam 4 zdale in so super. Kako je to malo denarja? 5.0 V8, a kje te? Pa to dobiš za 7-8 tisočakov, pa kje do 12-13 za že kar soliden avto, recimo dobiš tak avto. No. Neč ne bo dunga motorja. To je se prav govoriva SL380, ja. SL450, ja. Ne. A pa tu je 560 je pa dražji. Ne. Tu je zdaj že v Sloveniji pri tebi. Dva imam na poti iz Amerike, dva imam pa tle. Jaz mislim, da moramo imeti malo mi tudi Gabru pogledati tam po teh skladiščih. Problem je tem, ker to je na enih 8 lokacijah razmetan, zato ker ni na... Daj, bom dopustil ti si kar slovenski Jay Leno, pizdo. On ima 4 skladišča, ti imaš 8 lokacij. Ja, sam Jay Leno ima en avto toliko vreden, ko so moji vsi skupaj. Jay Leno ni v atmosferskem podcastu, imam... sam si je kriv, Gabr pa je. Ne? To je pa res. Ampak lej, vse tudi za njega še ni prepozano, veš. Ja, lej, bomo videli, lej. Ej, nekdo, ki je poslušal od začetka tale podcast, je mislil, da bomo takoj udarali po motorjih, ne? Pa mi je kar všeč, da smo takoj avto obdelali. Ne, se lahko še v uno smer prekucnemo, kadarkoli. Ja. Kaj se kje dogaja z motori, dej povej, a zdaj sezona je, se pravi zdaj je odmor. Sezona ne? Za voziti motor je zmagovalna, ker imamo ful lep vreme in toliko dobrega vremena, polet in sonca in toliko nismo imeli že dolg časa, se pravi, tudi, čeprav je res, da če je ful vroče, tudi za motor ni, saj meni se pol ne da jakne gor vlačati, pa če lade pa vse, to je pol avto, bolj nobel, kak klimo zašaltaš pa greš. Smi jo še na Turco, daljšo? Leto. Ne, zdaj ležen cajt, kje sem pa bil nazadnje z motorjem? Ne, Hrvaška obala, Jadranka, magistrala, to za neke resne motoriste v resnici niti niso daljše ture. Veš. Slab sem jaz za te daljše ture. Prvič, niti ne vem, če se mi da, drugič pa tudi enostavno nimam cajta. Jaz, če zberem 2-3 dni v Kosovo, je to že kar uspeh. To pa za neko daljšo turo pol v resnici ni. Sem hotel iti v Grčijo za 3 tedne, ker sem šla z gospodom moja na dopust, pa ni bila najbolj nadušena, da bi šla z motorjem, tako da sem pol na konc motor dal v kombi, skuter, pa sem šel s tem kombijom mojim bivalnim in sva imela tako dopust. Drugač pa tle, po Evropi se kar vozva, pa veliko pozim. Zato, ker pri nas ni sezone. Ti imaš smolo, ne, ker se ti MotoGP sezona pokriva z motoristično sezono. Pa grem pa pozimkam, na zadnje sva
Kalifornijo celo obletela, tam sem se par Ducati North America zmenil za eno multistrado testno, pa sem jo v San Francisco dvignil, pa pol lahko v Los Angelesu vrnil, tako da so šla ta Coastal Highway 1, ki je sicer parka že obdelil, ampak je meni zmer fajn sploh pa z motorjem, ne? Pa sva tam brnela, ne? Pa sva bila en let prej na Tajskem, pa smo tam pod Chiang Mai gor, pa to tudi z motorji se vozili. Tako da v glavnem v resnici jaz bolj pozim, ampak pozim tle ne gre, ne, moram nekam na topel. Ne. Ampak sem slab še zmer za neke refante, ki imajo te resne travelerje, motorje in se vozijo po Romuniji, Kazahstanu in delajo resne kilometre, bi rekel, da sem jaz bolj bednik, kar se tega tiče. Sem pa na motorju skozi, v glavnem poleti sicer bolj na skuterju, ampak predvsem iz uporabnega nekega vidika, ker je enostavno polobljan umor z avtom in mi je skuter bistveno bolj priročen inštrument za skakat okolne. Ko pa skuter je voziš za enega? Hondo imam 300 kubično, zato ker imam tudi zapal za po teh hrvaških ribih morju po Grči in rabaš kar močen skuter za te klance pa to in imam eno Hondico 300, ki je bila nekaj rabljena z Italije, ampak mi je zmaga totalna, koliko to zdrži enih lukanj pa enega preganjanja. To je adio pamet, dobro, to naredil, rekel, to... Jaz sem enkrat na Santoriniju hotel rentati skuter, pa so mi na izpit za avto porinjali un 50 kubičen skuter. Ja. Ej, do prvega hriba sem prišel, pa ko so me začeli vsi mim balance leteti na 2 centi uni avti. Ne, pa, ne moraš, pa kamion. Sem se samo obrnil, pa sem vrnil, ti sem rekel, ne, hvala. Ne. Jaz mislim, da so te skuterji ta nižjih kubatur celo bolj nevarni, kot kar unita veliki. Tam 125 recimo za poloblan, tako da so ravnine, 150 je idealno. Če pa rabaš malo več, za malo bolj resne ture, pa tako, ka mi dva kar nadiva tudi po 60-70 pol vsak dan. Skuterjem je pa fajn, da imaš 300 ali pa drugače saj enih 125 rabaš. Pa se je zmogljivost tudi pri avtomobilih pomeni lahko pogosto več varnosti. Ne? Konc koncev tudi zmogljivi fedri pa vzmetenje pomeni več varnosti, bremze. Kot ti neki narest, pa bremze. Pa pri skuterju pa sploh, a veš, ti rabaš skuter tok, da zavališ gaz, pa se na semaforju ta prvi odpeleš celi koloni avtomobilov do naslednje rdeče luči, te noben najame, tam pa spet vsi stojijo. In če imaš pa ti 50 skuter, pa da pol še tam kolesarska steza gore dole, pa ali pa se prekrajajo neke ceste, vlečeš, pa te stiskajo, ki obrov pločnika, neki kamioni pa avtobusi, to pa men, sem kar živčen, ni mi kul. Ne, to je problem že, se kaj, ko si glih Ljubljano meril, ne, če si ti po celovški Dunajski peleš, ja. 50 na uro, trola gre pa 60 lahko, ne, pač res ni dober feeling. Ne. Za moje pojme bi mogli to te limite vse dvigati. Ne, te vse so zdaj s temi šestimi urami, izpitne vožnje, ne, ki narediš za 125, ko so se mi zdi malo dvignali zanimanje. No. Mislim, ti si že ful, a ti veš, koliko ljudi je ful, men pisal. Ful, se so motori razprodani. Razprodani so. Motor dobita, veš. Razprodani so, kaj sem zdaj gledal. In to je bilo po celom svetu isto, ko so v Španiji to uvedli s tem, da Španci so šli še bolj liberalno, tam ne rabiš nič voze, tam če imaš B kategorijo, si avtomatsko na 125, ne, in takrat je šla prodaja nenormalno gor, krivulja jim je vsekala za prodajo skuterjev in jasno, ne, zato, ker je to za moje pojme ultimativna oblika prevoza po mestu, za poletne meste. Žal imamo mi zimo, ne, in je tako, da pol neke mesto si vseeno breme, čeprav tudi gre, če ni snega, če ni mokro, daš bundo gor, ker so kratke razdalje, recimo tle po Ljubljani, nisto 20 minut na motorju, ampak samo od banke pa do naš službo pa nazaj, pa to gre, ne. Ampak poletje pa sploh zmaga, ne. In jaz mislim, da bi tako rešil, mislim, to je meni ful boljša alternativa reševanja onesnaženosti ali pa prometnih konic ali pa parkiranja v mestih, bi mogli dejansko ful suportirati uporabo skuterjev, tako kot jih imajo velika mesta, Pariz, Barcelona, Milano, a veš, tle si pa res veliko naredil. Subvencije 5 jurjev za električne avto, kar vsakmo 5 jurjev za skuter, a? Mislim, skuter, M je manj onesnažen luft, ne, M smo vsi bolj mobilni, M ni noben problem, kje parkirati, ne, če bili še malo bolj fleksibilni, bi naredili tako, kot imajo v Parizu, da je termena una linija, ki je pri nas samo avtobus taksi, je v Franciji avtobus taksi plus skuter, dvokolo, se pravi, enosledna vozila, ne, kakorkol, ne, in zakaj v resnici ne, ne, če ćemo spodbujati to, da bo manj avto v mestu, ne, ne vem, Špani imajo tako, da je prva vrsta tam na semaforju, imaš plec 3 metre, piše solo moto in je rezervirana samo za motorje, da je šla v menj kolone, se motoristi te prvi postavijo, ka rdeča luč ugasne, veš, kje so že oni, en kilometr, ka gospa še le prva odela, ne, ona, ta prva v avto. Ne, pa tudi tu je, veš, v končni fazi, jaz sem to zdaj v članku napisal, ne, tudi s to kodo 25, a veš, tist, naprimer, v mojih letih, ali pa manj, ali pa, ko nima motorističnih izkušenj, veš, če bo on 125 vozil en let ali pa dve, pa pol rato motorist, bo enostavno bolj varen motorist, ka bo vedel, kaj ga čaka, ka
ko se bo znal ciklistiko, bo malo osvojil vse to, tako da sigurno, po moje je to zmaga. Ne? Ti in, lepo na, v easy motorju začneš, pa napreduješ. Ne? In tudi primerjavi s štromom, ne, se pravi z električnimi avti, mislim, a veš, človeka prepriča, da naj si za 2000 evrov kup skuter, je vse en lažji, kot za 40 jurjev en električen avto. Ne? In poleg tega električen avto ravno tako nisi rešil gneče v mestu, pa parkiranja tudi nisi rešil. Ne? Rešil si teoretično si rešil v mestnih središčih, kot je Ljubljana, sicer onesnaženost, ne? Sam nisi pa rešil unga v Šoštanju, kaj mu pa dve lopate kolma mogli več opeč vrš, da bomo ta štrom dubali v Ljubljano, da se bomo na zero emission vozil, ne? Ki je tle zgodba, jaz je še zdo dobro. Jure, že kar malo ga, že kar trezil, že hodil. Nekaj, ni tako vi s to stvari lahko ja, povedali. Pa, ne, pa se je lahko še kaj navržeš. Ne, pa ne, da sem proti lekre, ampak dejstvo je tudi lej, Gaber je zdaj potegnil črto. Dejstvo pa je, da naprimer doma, kad ti vtičenco daš, če daš v šuko vtičenco, mislim, da po našemu preseku elektrike vsaka kilovatna ura, ki pride iz naše vtičnice, je obremenjena z več kot 230 grami CO2. Ne? In to ti pove vse. Ja, tu lahko vsak test naredi, ko pride položnica za elektriko, obrne, odzad imaš razrez elektrike in se vidi, koliko je premoga, koliko je nuklearne energije, koliko je obnovljivih verov. In teh obnovljivih verov, ko bi v resnici moglo iz sonca, vetra prideti na kolesa, je žal najmanj. Pač to je dejstvo in kle si ne moramo lagati. Ne, ne pa se tako, ko praviš, elektriki bi se lahko pogovarjali za eno uro ali pa en dan, ne? Ampak je dejstvo, da jaz nisem načeloma, mislim, meni se zdi, da ste te električne avte, ki ste enkrat za volanom, pa super pele, so, to super pele. Malo mi gre na živce, ki so težki, pa ima skozi feeling, da sem na viličarju, ko okrožen ga prepelem, pa se avto nič ne nagne, ampak ok, lej, vožna je dobra in mogoče super dobra, boljša, ki z bencinskim avtom, navor je, tih je, vse v redu, sam. Dokler mi ne začne nekdo pol prodajati zgodbe o tem, da je to čista energija in da taka avto načne nasnažuje okolje, ker tam pa mi stane pamet, ker če misliš, da je štrom čista energija zato, ker se z vtičence ven načne kadi, ne, pol... Lej, lepo si povedal, ne, Slovenija je raznolika dežela, ne, mi imamo na 200 kilometrih razdalja od morja do Alp, ne, a veš, in jaz to vedno pravim. Mi rabimo raznoliko mobilnost, pa bomo največ naredili za ekologijo. Ne? Ja, ampak Gaber, tudi ti si rekel, pa pol je treba še baterijo nekje narest, ne? Pa je treba še surovine pridobiti za baterijo, pa smo zanj še rekli, se Jure zdaj bavil, da bi šel tudi kakšen urudnik pogledati, ja. Ko vsi kažejo certifikate za kako v kakšnih ugodnih, v navednicah okoliščinah se pridobiva ruda, ne? Ampak v resnici pa je to problem, ki gre zelo globok, pa se ga mrzdo mogoče ne lot, to vi ste že o tem pisali. Ja, pa ne, ne, pa sploh ekologija kot taka, veš, mi se moramo zavedati, lej, mi zdaj smo spet zračunali, ne, v Sloveniji že na energetski kredit živimo že od aprila. Se pravi, tu, kar je Slovenija naravnih verov sposobna dati nam nazaj, ne, smo mi aprila že pokurili. Ja, ja. Mi gremo že naslednjo, lej, ali pa zdaj, dan zjutraj sem Val 202 poslušal, ki je za mene še vedno najboljši radio po kakovosti oddaj in vsega, kar plasirajo v eter. Lej, spet je bil pogin rib. Tamle gradašca, ne? A, a veš, in tu gre kar mim, ne? Tam je iz enega gradbišča neki belga parcurelo in tuk pa tu krip je, ne vem, mesi, da je bila gradašca, no? Ne mi se čist za jezik obeset, ampak to je to. In je to pomembno in zaradi tega jaz pravim, lej, in tako, ko je Gaber rekel, če si ti na motorčku, prvič, 125 kubičen skuter, lej, že po prostornini tam zgori manj goriva, pika, ende, ne? Uh-huh. Poleg tega, da manj onesnažuješ, si je promet pretočnejši. Uh-huh. Ker pomeni, če boš ti na skuterju sedel, bo tudi avtomobil manj in bo vse skup manj. Pa predvsem ne boš toliko časa na semaforju stavil s priganim avtom, ne? Pa ne bodo take gužbe. Pa tle se pol te nivoji, a veš, prevesijo v prid mogoče teh lahkih mobilnih sred, nekih avtomobilov, skuterjev z manjšimi motori, kakorkoli, ne? Dokler imaš pa ti avto, ki je ogroman, pa težek, pa velik, pa eden sam sedi pa noter. Pa ne? Tako, ne? Pa že pol na elektriko nis, po mojem, kaj dost naredil. Poleg tega pa, ko bo to enkrat zares zalaufal, bo država dvigala na ceno elektrike za avtomobile na isto ceno, ki je gorivo. Se more, se ne gre drugače. Rabaš denar za avtoceste, pa za ceste popraviti, pa ta davščina, pa una davščina, pa se v bistvu cena bencina so same trošarine. Se marca v Katarju tanko, mislim, da še zmer za 20 centov na liter in to je v resnici realna cena bencina, če bi že samo neto ceno bencina gledali. Ne? Ker pa tega enkrat na več, pa ker samo si na štrom vozil, bo pa treba tam vzeti in bo... Po mojem, da ne vem, no,
Živi bili pa videli. Ta račun je zajeban. Konec koncev, ki si rekel, vzdrževanje cestne, električni avti so dosti težji v poprečju. Ja. Že tukaj bo treba kaj notri. Ne samo cesta, v mreži. Seveda, pa da vse to že... V slovenske daljnovode je treba vršiti 7 milijard evrov, če bi hotel top shit v mreži električni, da bi to laufalo iz vseh koncev. Ne? Ej, a sem jaz prosil, če se lahko en podcast ne pogovarjamo o elektriki po električnih avtih. Vse smo dobro začeli. Ne, pa se lej dejstvo, da je danes to tema, s katero živimo in da se jo težko se izogneš. Ne? Vsak podcast odpremo to temo in enkrat, oziroma bi lahko celo serijo podcastov podnaslovil, ne? Yeah. Ne, energetika, unplugged. Energija, unplugged. Ja. Atmosferci, yeah. Unplugged. zdaj moramo to elektriko presekati, imam jaz Gaber eno vprašanje. Zvoli. Kaj lepš poje, ta star Mustang ali ta stara korveta? Kjer je bolj speven? Joj, a veš, da sta, mislim, to je oboje V8 motorja, sta zelo podobna, da ti po pravic povem, da ne en, če bih ločil, če bih sam poslušal, kjer ne. Kjer je pa najlepši bencinski pevd zate? Je na dveh kolesih ali na štirih? Težko primerjaš ta zvok. Motorji so zdaj šli tudi malo maloro s tem zvokom, zaradi tega, ker so zakonodaje take okrog decibelov in okrog emisij, da so to auspuhi ratali ogromni in zadušeni in zapiti. Avti. Ja, kaj avti in ni več tega sounda. Ne? Tako da meni so bili še zmer najlepši zvok, so imeli motori tam potem konc 90-ih, kaj so bili še zmer Suzuki GSX-R 750, tak, s katerim sem jaz derku, je bil prvič še vedno zračno hlajen, oziroma kombinacija oljno zračno. In je imel nobenih airboxov in je imel štir frgazar, je one šiber je čist odprte in to si res slišal, v bistvu bolj čez suplinjače motor, kukar pa čez auspuh, pa še auspuhi so bili odprti in to je res res žvižgal. Jaz sem se po noč, jaz sem nam spomnil, ker se je fotru zmešal doma, ker sem v Štepancu iz kleti enkrat, ker predan je bila dirka, potegnil motor, ker smo mogli nekaj poštelati in sem pol po noč z dirkalnim motorjem probavil nekaj po litijski cesti gor dol in je to, je rekel, fotar je rekel, ker sem dan prišel, če sem čist prefuknen, če sem nor. Je rekel, da je motor, ki se je zvrtel po litijski v punoči polet, to je tok žvižgal, da so se v 11. štuku je šipa vibrirala na zakonu. So v Banja Luki nige v zrak poslali, pričani prahajajo. A veš, res tak čist, pristan, pure sound, no in te, ali pa Ducati recimo na suho sklopko še, a veš, kaj je to cinglal, pa tako. To so res bili, to je bil res krasen sound, kar se motorjev tiče. Prav tih pa kva pa vem, mislim, jaz bi še zmer odločil za, ne vem, za GT3 Porsche, za, ne vem, za pač neki tazga, za nek motor, mora biti. A ne da atmosferc. Tita nojnice, pa tako. A ne da atmosferc najlepš poje, ne? Absolutno, mislim, čeprav, jaz sem bil svoje cajte fan tudi turbakov, imel sem dva Cosworta Forda, takrat, ko so še z Mihatom Rejli vozila, pa tako, in so bili to, pa ta star Evo, recimo petka ali pa osmica pol, ki je imel še Bank, oni te prvi, ki so bili, so imeli lahko lep sound, ne, ali pa S2000 je bil atmosferc v Rejliju, ne, ampak tako, pa Kit Carje, ne, to je res dober pel, ne, to, zdaj pa, ka pa vem, zdaj pa tudi te vrca in pa to, ne vem, meni je to kar nekaj, no. Ej, Gabr, vsi te poznajo kot nekoga, kar komentira dirke, ne? Ampak daj, povej malo več o tem, si že sam načel o svoji dirkaški karieri. Kaj si kje vozil? Moji dirkaški, avtomobilistični misliš? Ne, pa mislim, se si tudi motorje vozil. Ja, tudi sam. Daj vse ne. Malo men, ker o tisti avtomobilistični te bom pa pol nekaj drugega vprašal. Z motorji sem najprej imel Suzuki GSX-R 750, pol sem imel GSX, pa se je takrat naredila kategorija do 600 kubikov, ki je bila cenovno bolj ugodna, pa sem imel Suzuki 600, pa sem pol imel Honda CBR 900, ki smo imeli v državnem prvenstvu Slovenije tudi eno kategorijo, ki se je imenovala Open, pa sem imel lahko večjo kubaturo, pol na koncu imel pa Kawasaki ZXR 750 in to so mi bili tako še danes favorite motori, sploh Kawasaki 750 pa Suzuki 750 sta taka, da jih moraš imeti pol tudi v domači garaži, ko se enkrat starejši. Pa državno prvenstvo si vozil, ne? Ja, državno prvenstvo Slovenije, pa takrat smo vozili Alpe Adria pokal, tako da smo imeli dirke v Avstriji na takrat še ni bil Red Bull Ring Celtic, tako, pa imeli smo upještanih na Češkem, pa bleso, tako smo kar, se je kar veliko kol potval, ker je bilo kar, takrat je bila to kar močna liga, jaz sem bolj tam od zad se sicer krivil, ker sem vedno dirkal bolj za svoj hobi pa vesele, pa tudi motor je bil bolj podrt, vse v resnic, ampak ok, sem imel ful uštanje, sem imel to ful rad in
že takrat v štartu presepraš čisto, da ne bom nikoli Mark Marquez, ampak da je to moj hobi. Ne? In je bilo dobro in smo to gonili ene 10 let. Pol pa avto dirke naprej. Ja. Dej, kaj si pa kaj vozil pri avti? Pri avtih smo pa dve let najprej sovoznik, pri Mihatu Richterju so imela Forda Cosworta, pa je bilo to cela serija enih odstopov, ker je bil tudi avto bolj slabo pripravljen, pa pravzaprav, ajde, avto je bil super, ampak denarja ni bilo za redno vzdržovanje. Pa sem pa jaz sam začel voziti in sem kupil najprej Clio, ta 1.816V od Roka Črnjavskega in je bil Clio super, pa sem pa Clio ta zamenil za Forda RS 2000, ne Cosworta, ampak RS 2000, klasičnega atmosferca, pa ne vem, zakaj se tist ni izkazal neki za prav posrečen avto za rally, pa tudi pri nas neka prava klasa za to takrat ni bila, ampak sem vozil to samo eno ali pa mogoče dve sezone. Pol se je pa zgodil nek pokal 1.4, ki ga je organiziral Primož Lemeš takrat in je bil dobro zastavljen v smislu tega, da bi bilo to neko pocen dirkanje. Glavno vozile so se Škode Fabije, kakšen Polo, neki Clio, ampak te 1.4, ne? Ne? In je bilo to sicer malo kojno, ni šlo kamer, ampak kajde, bil je pa v redu zasnovan pokal, s tem, da mislim, sem bil jaz edini privatnik v tem pokalu. Petrol je imel celo serijo nekih avtov, ne? Sem Aleks za Petrol vozil, ne? Ja, hočem reči, da se je Aleks tam naredil, ne? On je, dobar, on je Aleks pač... je že prej z Jugotom kar dober leto, ampak tudi, ja, pa Jaka Valant je vozil, pa Marko Jagar, pa Lucija Živčeva je imela točno, Clio, ja, zihr sem še koga pozabil, v glavnem ful nekih dobrih voznikov tudi takrat in smo to gonili tudi ene par let. Pošlo pa to vse skupaj v Maloro, žal, ne vem zakaj, ampak pač strani organizatorja je bilo to od začetka zelo ambiciozno zastavljen, pa iz tega ni bilo prav veliko, čisto iskreno. Mogoče je bil malo problem tudi to, da te avti v resnici so imeli sam nacionalno homologacijo v tujini, pa v bistvu točno, nisem imel nobeno kategorijo za prijavit s takim avtom. Pol na koncu sem pa kupil Honda Integra Type R. Morjem. Ful hiter avto, sam ni spet zarejli, ni zdržal avto, menjalnik se je tam podaril, tako rekoč, vsako. On se je bolj na gorskih izkazal, ne? Na gorskih pa na pisti je bil tis v redu avto, zato, ker si mogel ful zobrati voziti in če si imel naštudirano pisto, pa da je to letel, pa da si ga skozi ful na obratih držal, je šel avto res dober, ne? V rejlju, ko sparabil na vor, pa kone, pa to, pa Honda Integra, kva pa je svem. Mislim pa dobro, vse neki pleha smo vsem nabrali, pa neki pokalčkov, tudi me je v garaži oblažal nekje, ampak ni bilo pa to nek menil enega Cliota. Jaz vem, da enkrat te presedil v avto Peter Kavčič. Kakšen je Peter Kavčič kot sovoznik? Kde povej to zgodbo? To je bil pravzaprav prvi rally. Tam je bil, to je bil en eksperiment, ker smo imeli pri reviji Grand Prix takrat, je bil vodja naše ekipe Dušan Lukič. In smo Cliota, takrat še ni bil moj, takrat sem si ga od Roka sposodil, takrat smo ga najel in smo šli v bistvu pol probati, če se da, mislim, da je bil Sava, je bila sponsor z Dunlop gumami, če se da rally odpeljati serijskim gumam. In tist ni nič držal, v glavnem. Guma dobra, ful, ampak ker pa to videli nek makadam ali pa nek pošodran ovink, pa nisi obdržal avta na cest, ni variante. Takrat sem prvič v resnici tako res videl, da koliko je razlike med, tudi med slabo dirkalno gumo ali pa dobro, novo cestno. Predvsem je bil pa problem, ker smo jih prebili, ne? Čim si zapelil na en oster kamen ali pa da si imel za robo avto, da si en ovink pokradil, je spustila guma. No? Ampak druga, večji šov je tam bil, ko se je zajla otrgala za gas, ne? Pred koncem relija. Seveda nismo hoteli odnehati in smo to pač popravili, ampak so fantje to tako zrihtali, da so zvezice naredili tako plastično verigo in so pol na luputo pod haubo to zmontirali in pod haubo speljali men brisalcev. Jaz sem je odprto šipo vozniško in sem tako z eno roko, z levo roko sem vlekel gas. Ti si že takrat združil motorje pa avtomobile. Z levo roko sem gas vlekel čez šipo. In z eno roko sem vozil. Zajebano je bilo, ko sem mogel prešaltati, ker je bilo treba čist volan spustiti. Ja. Iz vezic. Ampak sva končala rally, sicer zadi, ampak sva se na konc pripeljala tako ta zadnji dan in sva oddelala vse brzince in tudi prišla v cilj. Ampak jaz sem mislil, da boš nekaj drugega rekel. Kukor jaz vem, je Kavčič na vsakem brzincu v cilju ostale ne par strani zapiskov. Ja, to so pa te rally legende, ki imajo fantje, da ne pol v cilju
je bilo še tri uvinke do konca. Dobro, da sva rejli velene, sem jaz kar poznal, takrat so bili te standardni brdinci. Posta kar veliko se je kala. Skorno povzala, ja. In sem v bistvu, ja, takrat smo se res mogoče res vozili bolj na pamet, kaj ne. No, tako da, ampak to je bil ful zanimiv ena taka zanimiva izkušnja. No in potem sem ta isti avto kupil, malo smo ga dodelali in moram reči, da Clio 1.8 ali pa Williams, pol kasneje, že 2.0 motor, ne, je meni še danes hud avto ful, ne. In bi ga imel, recimo. Enega sem imel inside, pa se pa nisem vozil, pa sem ga pa naprej prodal, pa mi je bilo itak pa pred žal. Oh, meni so itak une klasike. Pa meni je še zmer, recimo, Super 16 Clio, ja, top auto, ja. pa itak ranjoteva, una, ne, razširjena. A smel kdaj navadno petko GT Turbo? Nikoli, ampak so mi bile zmer ful všeč. Petke GT Turbo pa nisem imel. Takrat, ko so bile petke GT Turbo aktualne, se bi v bistvu še toliko mulc, da si nisem mogel tazga avta prvošati. Polka pa enkrat, recimo, sem že delal, pa sem svoj denar služil, pol je bil pa že Clio od zuni. Ne? Pa petka že ni bila za rally toliko. Jaz v tistem obdobju so me pa zanimali samo potencialno avtomobili, iz katerih lahko narediš pol rally avto. Tudi če ga nisem, tudi za poces. Imel sem Cosworth Forda, imel sem Clio ta 16, te ta liga avtov, ne, v resnici. Integralke tudi nikoli nisem bil lančen, ne vem, bolj sem bil fan Forda. Kaj vas obruje? Subaru sem pa imel pa pol precej kasneje in prej so ta STI-ja. Ampak že to takratko. Aha, to takratko. Ja, ja. Ej, jaz mislim, da nekdo zdaj že kar živčen, ka čaka, da bo Gaber, ki je v MotoGP-u povedal, no, ker čist možno... Ja, ne, čist... nisem to jaz. Zdaj mene bo gledal. Ne gledam tebe, pa če gledam nekoga, ki je mogoče za laufu ta podcast izključno, ki je mislil, da bo Gaber samo o MotoGP-u govoril. Pa dej povej še, ki je v MotoGP-u, kaj se dogaja? Jaz moram neki Gaber vprašati, zato ker on je z motori dirko, ne? In veš, kaj je meni vedno fascinantno, ker zdaj so res te dobre grafike, ki jih ja. Super pokomentirate, res te naklone vidiš ja. Na prenosih. Ej, če zdaj primerjaš gibčnost teh fantov, pa te naklone, pa to, je tu sploh primerljivo, ko si ti, na primer, svojega Suzuki na kolen postavil? Ne, kje, jaz, ko sem prvič na kolen dal motor, sem mislil, da se mi Marija prikazala. Veš, to je bil ful, danes se pa fantje vozijo tako rekord s komovcem z ramo in malo da neščela. To ni, absolutno ni primerljivo. Mislim, tist, kar smo se mi takrat vozili, je bilo smešen naprem temu, že kar so se takrat vozili na svetovnem prvenstvu, tudi če si primeril čase na grobniku, je to bilo brez veze. Veš, res je, da so bili ta motorje, ta pravi fantje, so se res pelali, gume so imeli orank in tako. Tako da ne, tle je primerjave ni nobene. Čeprav moraš vedeti, da je ta grafika, ki je na televiziji gledaš, je malo vrljiva, zato ker dirkač nikoli nima tega istega pogleda. Glavo imaš ipak bolj naravnost, kakor pa tam kamera pokaže, kaj je motor 60 stopin podrt v vink. Ne. Zdaj ima novo kamero v kombinezonu šito v ramo. Shit. Ja, in tako celo armaturko vidiš, to je bilo zdaj zadnje tri derke, celo armaturko vidiš pa roke od dirkača, una tip da pa bistveno bolj realen pogled tudi v nagibu v vinku, kukor pa ta, ki je na sam, ker ta je na dirkača monterana, veš, na njegovo ramo. Una je pa v bistvu tist, če pa kamera vzad na motorju, ne, se pa tudi kamera tok nagiba. To je tako kot v Formuli 1, ne? Se sem vedel, da što je. Zdaj smo tako malo, kdo prej to pojel. Ja. Ti, koliko čas je drugač bilo na grobniku za to na prvenstvo? Koliko let? Ko so nekaj krat so prišli, ne? Ja, z vojno se je vse končal pol, ne, v jugi, ne, pa že prej, pa tudi, če ne bilo vojne, se po mojem bi za to, ker dirkališče varnostno ni bil več dozorel tem brzinam in pol je bila tista zadnja nesreča, kjer se je Nemc Reinhold Roth poškodval, kjer so se zapeli tam dol pol tudi še na konc ciljne ravnine v tiste bale slame in je tam bila cela apokalipsa, veš, tam je za motorje ležal pa gorele vse pa tako in tist, jaz mislim, da tudi, če se ne bi v jugi zgodila vojna in cela štala pol, ki je vse skupo stavila, je vprašanje, če bi šel grobnik naprej. Ne? Po moje ne. Pa prikoličari so pa še ustrajali, ne? Prikoličari so pa pol ločili od svetovnega prvenstva in so jih priključili najprej v evropskem prvenstvu, pa nekim superbike dirkam in so jih že takrat odrezali od recimo MotoGP. Ker čas so bili prikoličari ena klasa, ne? In potem oni so pa pol še dolg časa tam svoje prvenstvo na grobniku vozil, ampak je tist tudi zelo umrl v smislu tako neke take, da imel profesionalne time, pa da imel neke fabrške ekipe, to so bili pol v glavnem Angleži, pa fantje naši Slovenci, tudi ful borbeni, ampak je bilo tako zelo na nivoju privatnega, absolutno na nivoju privatnega dirkanja je bilo tist. Kaj ti mora biti, da presedeš zraven hunmuč, o?
Pravi štropnika. Ja, se se zelo mrete. Jaz sem ga jaz prosil, če gre na mes mene, ker nisem imel cajta, se gre David. Ne, ne. Ja, pa rekel, ne, ne, to jaz ne grem. Takrat, no, kaj je padel dol. Pa dej, no, to so še dva kroga, so še tam pelu, pa reportaža boš posnel, dve kol projke boš dal na motor. Vse bo cool, no. Čekaj, takrat, kaj je padel. Ja, takrat. Pa je bila reportaža iz Reške urgence. Ja, sej zato, ker tisti, ki ne veste, ne, zdaj, mi se malo interno pogovarjamo, ampak David Stropnik, novinar, je hodo padel. Naš sodelovc na popu, ne, ja. Padel dol, pa ni mogel več držati, ker je šlo prehiter in se je spustil in je se skotalo, par, ne vem, 200 plus na grobniku, tam po ciljni ravnini in je bil grdo polomljen, pa Facebook. Pa sej ta grobnik je, mislim, jaz sem... Nisem bil doskrat tam, ampak enkrat sem pa bil, pa en pred mano umrl, tako pač, res. Na ciljni ravnini se je raztreščil, pa aj. Pač, a veš, na dirkalnem motorju je, mislim, zdaj jaz mogoče govorim neumnosti, obrne okrog menjalnik, ne? Nekateri. Ja, vzvod menjalnika. Ne? Vzvod prav, menjalnika. Kontra imaš. No in unje na koncu ravnine names v, ne vem, šesto je prešal to eno dol, names eno gor, ne? In mu je zablokiral kolo in je se pred mano pač prekotalil in se je ustavil direkt tam pred unim zidom pred mano in samo videl sem, kako je pač... Ja, grobnik je, kar sem škaj, pa tam ograje so bili spadko, ampak glej, se vsa dirkališča imajo te svoje smrtne žrtve, žal to pašajo zraven, ko samo skupi. Jaz tudi nikoli nisem bil nek blazen fan grobnika, pa žabro smo tam ogromen nekih dirk prevozil, ampak mi je bil zmer tudi tehnično dost tako zahtevna steza. Ne vem, nisem se znal navaditi, nikoli ga nisem skužil čistočen linijo, kje gre in sem to zanj študiral, ker smo imeli dirko Twingotov in sem pol rekel, pisa, nikoli se ne stanam navaditi tega grobnika. Z avtom je pa spet vse skupi malo drugače. Pol pa in mi je bil, recimo, kar smo vozili z motorje, sem se ful boljš tudi pelil in sem bil bližji ostalim, če si šel na Hungaroring, kukar pa na grobnik, je pa res, da so tudi oni, ki so veliko trenirali, bili na grobniku zmer ful navoženi in je bila to še toliko večja razlika. Ja, ja. Ker, a veš, obstajajo dirkališča, ki so gor pa dol, pa hitra, ampak so vsem zanimiva pa predvidljiva, ne, recimo Portimao, ne, krasno dirkališče. Krasno dirkališče, veš, pa so tudi slepi ovinki, ampak tega grobnika ne moram naštudirati, ni šans, ne. Ja, s tem, da imaš na Portimao še off-camber ovinke, ne, kjer so nagneni v kontra, ja, ne, ja, veš. Ja. Ampak je vse varna steza in je zanimiva steza in ne vem, no, men jaz nikoli nisem bil strašen fan. Ja. Veš, kaj te moram vprašati, tele gostilniške debate, ne? Ja. A veš, to se zdaj rado razvije, ne? Sploh... Sploh v gostilni. Sploh v gostilni. Ampak Formula 1, Rally, MotoGP, veš, kjeri so zdaj večji cari, ne? A veš, kje... Jaz mislim, so kar vsi cari. Mislim, ja. Itak, da so vsi cari. Zdaj, sam, veš, kaj je klasična debata. Jaz od zdaj naprej gledam sam še MotoGP, zato, kad tam se zgodi, ne? Ne? Ja, pa se, škaj, formula je pa nekaj časa res, ne glede na stopnjo, koliko so carji pa niso, pa koliko so sposobni, pa koliko so izjemni za volanom, je bila formula nekaj časa zares mečkem bolj dolgočasna, MotoGP je pa sam pokal, mislim, je bilo pa vsaka dirka, je bilo pa nora. Lih to sem hotel reči, da sem jaz bil pač največji fan MotoGP, ali točno takrat, kaj je formula zamrla, ne, a veš, in se spomnim, da sem bil, noro sem spremljal MotoGP, zato sem hotel Gavra vprašati, a se ti zdi, da je MotoGP vsaj zdaj na račun tega, da je formula spet v usponu, ne? A je mal v zatonu ali je pač še zmer na tem nivoju, kjer je? Sploh zaradi tega recimo, kaj je Rossi zdaj šel, ne? Ja, lej, to se sigurno pozna in to smo vedeli, da se bo odhod Rossija poznal in s tem se en nihaj sigurno zgodi, tako kot se je v Formule 1 z Mihaelom Schumacherjem. Jaz sem mislil, da bo to celo večja razlika pa večja drama, pa se že zdi, da te, ki so bili prej fani Rossija, pa kar res gledajo šport zaradi športa, ne zaradi pač enega samega človeka, ne, so si najdeli neke druge idole ali tam Quartararoja, ki je na Yamahi, ki je bil prej Rossi, ali pa koga od teh Rossijovih fantov, ki ima zdaj svoj tim in mislim, da bo to v parih letih, mislim, Rossi bo ostal Rossi, ampak bo ta njegov odhod pač zlizana rana, a veš. Tako da je pa dejstvo, da ti v takem športu, to pa ti povem iz izkušen pri samih, ne vem, meritvah nekih televizijskih ratingov, ko vidiš, kako se to dogaja, ne, da ti rabeš, da sploh, kar je men zanimiv, da ne gre za to, da bi rabil 5-6 hudih fantov, ki se med sabo prehitevajo, ampak rabeš dva ful karizmatična dirkača. Ja, sem jaz hotel reči, ti rabeš človeka, ki potegne, pa tudi če mogoče absolutno. Ni prvrh, sem zgodbo rabeš, pozornost. Zgodbo. In ti, dokler smo imel Rossija pa Stonerja, pa dokler si imel Rossija pa Gibernava, pa dokler si imel Rossija pa Markeza, to je bilo, to sta bila v bistvu samo dva tabora. Rossi
Marquez, ne? A veš, tudi na tribunah. Ne? In pol tam, ko sta imela one dva zaplete, pa sta bila skregana, pa sta se tam brcala v Maleziji. Takrat nikoli večjih rejtingov MotoGP-a, kot takrat, ko sta se dva v bistvu skregala pa stepla. Kar je po en stran žalosten. Ne? Ker pač to je, ampak po drug stran pa živimo v času nekih teh reality šovov, gladiatorskih igr, kruha in igr in borb in vsega tega. In očitno smo ratali tok, mogoče celo izprijena generacija, da nas vleče sam, če se nekaj, če nek špetel. Ja, ne? Ker to gledaš na televiziji, te vdaje, zvečerne te šove, neki, ne? To, če se dva kregata, pol se vse ful gleda. Ne? Ja, ker če gledaš, te fanti so rajderi neverjetni, ne? Ja. Trenutno, ko se vozijo. To so špica pač šoferi. Ne? In MotoGP nikoli do danes, za moje pojme, ni bil v boljši kondiciji športni, v tem točno smislu, to, da, da zdale zadnje 3-4 sezone, to je vsako dirko zmaga drug. Ne? Po 9 različnih zmagovalcev ali več v eni sezoni. Fantje so v desetinko vozijo, to je med prvim pa ta 12 včasih razlika 5, 6, 7, 10, manjka sekunda. Veš. Izenačenost je blazna, zmagujejo različne znamke, tako rekoč vse, od KTM, Aprilije, Honda, Yamaha, Ducati, vsi so sposobni zmagati, imajo to hude motorje, imaš zdale fante, ki so v igri za naslov svetovnega prvaka, mogoče še zmer 4, ne? In lahko pride tudi, da bo nazaj zadnji dirki, 3-4, še vedno bili v igri za naslov, vsaj, ali pa vsaj v teoretičnem nekem delu. In bolj izenačen in športno bolj zanimiv, kot je zdaj MotoGP, po mojem ni bil nikoli, še posebej pa ne v časih Rosija in njegovih največjih uspehov, ko si gledal dirko, pa si naprej vedel, da bo Rosij zmagal, ne, ker je bil res, res premočen, ne, za vse ostale. Ne. In, ampak lej, velikel je pa ljudi takrat bolj nase, ki je Rossi zmagval, pa ki je bil Marquez proti njemu, ali pa ki je Marquez zmagval, pa je pože Rossi bil malo starejši, pa ni mogel zraven, pa je bilo mogoče, bo mogoče, no. In takrat, ne vem, očitno rabaš dva močna, bolj kot pa šesti zanačeni. Ma ubija nas ta polarizacija, ali je to politika, ali je to prehrana, ali je to, to cepiva, ali je to karkoli. Mislim, samo v motošportu se je to vedno dogajalo. Spomnim se, ko smo bili mi mladi. Še rekel, Niki Lauda prost scena. Pa se zdaj, se imaš Hamilton oziroma letos mogoče malo manj Leclerc pa kva je že, no, Verstappen pa tako naprej. Pa špar. Te stvari pomagajo in če imaš ti like, kot kol pa drugač vlečejo, je to zmaga. Ja, in formula se je cela dvignila tudi na splošno. No. Ja, se je, ne? Ampak predvsem je formula so največ naredili, se mi zdi, pač v tej kontroverzni sezoni v zadnjo dirko med Hamiltonom pa Verstappenom in ta cela sezona je bila kar napeta in je bila dosti drugačna in spet ista zgodba. Imel si dva močna lika, ki se med sabo živa nista mogla videti, ne? In pol se še tako dramatično je šlo z ono zadnjo dirko, pa še po zadnji dirki se je govorila, je bilo to fair ali ni bilo to fair. Še danes se to govori. In to je, a veš, to Bogi je mati. Za šport pač bila krasna reklama. Ne? In se je istočasno so upadali za uno serijo na Netflixu, ne? Sreda, s katero so pa tudi zelo veliko naredili pri splošni populaciji, mogoče pa unih, ki niso prej Formula 1 niti ne spremljali. Tam so imeli krasno promocijo, ampak le, kapo dol, dobro so se lotili. Pri MotoGP-ju so to zajebali in so tle bistveno slabše odreagirali z neko podobno neki so hoteli narediti na kdo je delo? Je delo Amazon, mislim, da je bil lani so snemali ko obsedeni, ampak je bilo ni šlo dobro, skozi ni bilo ratingov in so pol tudi nehali dosti. Kaj je ta Liberty Media, Američani znajo šov narest. In a veš, ti pomisli sam to, da formula je leta in leta spreminjena pravila uprit temu, da bi bila bolj konkurenčni bolidi, da bi se zanimive stvari dogajale, ampak ti lahko to delaš, pa tudi če imaš bolj konkurenčne bolide, če ti nimaš šova zraven, ki to podpira, in to je zdaj čist najboljši dokaz, to, kar je Netflix uspel narediti. Ja, absolutno. Ne. In Netflix je to naredil, da so te fanti ratali neke take splošne zvezde, skoraj malo filmske, malo pa v nekem pop rocka, veš, smislu. In danes malo si kdo, ki gleda formulo, niti ne gleda tako z željo po nekem rezultatu ali pa po nekem blaznem. Gledajo kot nek event ali pa kot nek dogodek, ki se bo zgodil, še posebej pol tam nek Monte Carlo ali pa neke te dirke po cestu v Arabskih Emiratih, ki to vse v Lučeh, pa vse v Tripa, ena Abu Dhabi ali pa neki tazga. In je to spektakel, ne? A veš, je event. Ne? S tem, da tist, ki si me prej vprašal, ne, motori, men še zmer je v motociklizmu več dogajanja. Paci so, prehitevanja. A veš, pri formuli se veliko zgodi tudi v boksih, pa taktika, pa so dalunimo na robne gume, pa je zgubo dirko. Pa je šel boks, pa se je kolo zataknil, tam pri menjavi, pa je zgubo dirko. Tle pri motorjih je od štarta do konca
a veš, da vidimo, kdo je bolj nor in gremo na polno in kdor je, kdor konča, najprej moš dirko končati, da se nas kotoliš v pesek, ne, pa moš pa še zmagati, recimo. In tle pa krajša dirka je, mene formula, mogoče čas se to stegne na dve ure, mene to tumača. No, se to sem te prej hotel vprašati okoli teh gostilniških debat, te dirkaške poklice, ne? Ja. A veš, kako pa ti jih klasificiraš, ne? Se pravi, MotoGP riderja, šoferja Formula 1 pa realista. Mislim, jaz bi dal MotoGP rider, pa ne zato, ker sem MotoGP komentator, ampak ker se mi zdi, da moraš biti daljši najbolj počen, da se 360 na uro z motorjem peleš, kjer nimaš v bistvu nobene zaščite. Še zmer še danes si napravljeno neko svinsko kožo, tako kot je bilo to leta 50, ne, ker tle je bil po en stran napredek na varnostni opremi ful velik, ki imajo airbage, po drug stran je pa še zmer leder, kravji oziroma kakršen kol že pač in je tle zaščita na motorju absolutno minimalna. Ok, na glavi imaš čelado, ampak tudi te so imeli že leta 50, da našli so sicer boljši, ampak bistvo, lahko rečeva nijanse, bistvo si pa še zmer tle. Motorist je čist nezaščiten, ne sediš v sparku, sedeš pri pet, šestočkovni pas, rollbar okol, vse živo, ne? Ni, ne? Se pravi, kaj enkrat užgeš pri 300, verjem, da boli fejst, ne? In tle, z tega stališča, da se greš pol tako pelat, ka se te fantje peljajo, da te marke za koliko padcev na sezono našteje, pa to potrikat na dendrikaški vikend pade, ampak to tako, da pred 200 na uro ga ustreli v luft, pa pade na tla. To je res, res ekstrem za moje pojme. In ne vem, koliko fantov v Formule 1 bi to, recimo, bilo pripravljen trpet za tistih pač par milijonov na let, kakor jih skasirajo, ne? Zato bi jaz njih dal, vsaj kar se tega tiče, po pogumu nekam, ne, ali pa po tem, koliko je kdo res nor, bi jih dal vse na prvo mest. Ne. Po mači atletiki. Pol mi pa, lej, zdaj, kaj čem ti reči, jaz sem Formula 1 probu, sicer nisem veliko vozil, ampak tiste tri kroge, ki smo imeli na voljo na Hungaroringu z Renaultom od Kubice, se gre, ne, ampak še zmer je to avto, a veš, še zmer si ti tam not za pet, pa še zmer imaš nek občutek varnosti in čim si, mislim, tako, ko se z motorja presedeš v dirkala na avto, je toliko več ene varnosti, da se rečeš, ok, lej, tudi če ustrelim ven, ne, mislim, se bom zbal avto, ampak res mora biti face smola, pa res se mora nekaj zelo narobe zgoditi, da sem poškodval ali pa da sem celo fento. Ja, ka prej, ka si omenil te hitrosti, ne, zdaj je bilo par spektakularnih nesreč v Formuli 1, ka so lej, ja, treba potrkati, sem gledal, ja, ja, ja. So preživeli praktično brez posledic, ne? Če bi se tu na motorju na tak način zgodilo, bi bil rezultat absoluten verjetno. Ne? Ja, ja, absolutno. In tudi veš, da ocene, ne, pol je bilo nasrečo in zelo dolgo obdobje, kjer na formuli ni bilo smrtnih žrtov. V motociklizmu, na žalost, vsak let kje, ali pa na kakšnem manj pomembnem prvenstvu, ali pa saj tudi na svetovnem, na 2-3 leta žal kdo gre, ne, in je bolj nevaren šport v tem, po mojem, nikakršnega dvoma. Stari. S tem da meni rally je pa nekje vmes. Rally bi dal pa jaz celo na drug mest, ker da pa tamle na Finskem prežigaš Toyota Yaris na pošreka, veš, memunih dreves, tiste pa tudi svoje vrstno ludilo. Ne. In mi je pravzaprav čudno, da se jih tam več ne fenta. No. Ja, meni tudi. Ej, na Otoku Man so letos tri, ali kako marli? A Otok Man si gledal živo kdaj? Ja, sem. Otok Man je pa, ja, Otok Man je pa ekstrem. Ne. Tiste pa dirkanje po ulicah, dirkanje po cesti na tistem dolgem krogu in tam se ti trikrat v enem krogu tudi vreme zamena, prideš gor na vrh hriba je megla, preletiš dol, je mogoče suho, na on stranu otoka je lahko tudi dež. In tiste pa itak van pameti vse skupi in ne vem, tiste noro zagledati, jaz jih občudujem, ampak da pa mogoče celo rekel, da odobravam te ulične dirke z motorji Macau, Otokman, Nordwest 200, vse teh dirk je več, Isle of Man je pač najbolj znan, bi pa rekel, da mogoče celo ne, ker pač enostavno se pa res preveč ljudi pobije in v dobi sodobnih dirkališč po en stran res ne vem, zakaj se mogo tam med bajtam pa med škarpam 250 na uro voziti. In ko to tam stojiš v enem pubu, to je noro, in ko slišaš že motor, ko žviš ga, ko veš, da gre šesta ful in si pripravljen na to, da bo šlo to hiter mem tebe, ampak ko to pade mem, tudi dojamaš nekaj, se sploh zgodil, ker tudi vidu ga nisi v resnici. A si zaklev kaj, ta prvič bili smo cel teden, ni tak pol, ne, ampak ta prvič, ko prideš in ko to vidiš, si sam rečeš. Čakaj, ti si rekel, da so trije letos umrali. Ja, trije, če ne celo še. Med dirkaškim vikendom. Če ne več, ja. Tudi po pet. In čakaj, in to pač umre, gremo naprej. Ja, ne spomnim se, samo veš, tam, jaz se mi zdi, če se ti pred 200 razletiš, kjerkoli na tisti progi nimaš dosti šans. A te odbije, če škarpa dol na travo, pa imaš srečo, pa še tam verjetnje, mislim,
Ne, imaš, tam je... lahko pa kiksneš, pa zahaklaš rubnik, pa se nalimaš v hišo. Ne, se, ampak šesta na polno je nepreživljiv padec. No, če ti na nekem dirkališču velja, da smo mogli imeti res fejst smolo, da bi se recimo smrtno ponesrečil, ne, je pa na motoku manj, po mojem, je pa fejst srečo, da tam v nek reše preživiš. Ne. Se tudi so, pa tudi, ampak tam jih je veliko. Pa moraš pa zraven prešteti vsemu skupi še vse one, ki se tam cel teden z motorji vozijo, ne, ker oni polke konc treninga ali pa dirke stezo odprejo. Mislim stezo. Se pravi, pet cesta je spet odprta. K sreč je vsaj to, da je takrat ves promet v eno smer, da se ne vozijo en drugemu kontra, ker pa bi bil masakar res čisti. Ne. Ampak, a veš, otok manj v bistvu nima hitrostnih omejitev načeloma, ne, in pogre vsi na pisto in delajo tam džire. Ne, in to je, ne mora se ti zapomniti vseh ovinkov na tok dolgi stezi. Ne, in se pol tam tudi velik ljudi potoče, tako da tisti je kar, lej, ampak, čitno. Ej. Sem to bi bil en trip, ne? Tu moramo i tenkrat pogledati. Ja, takrat, ko gremo še lovce une v luftu gledati, tja, na škotsko. Na mah lup. Ja, pa se imaš avtomobilsko dirko tudi, ne? Se imaš un Manx Rally, ali kva je že, ki se v bistvu ja, po teh istih cestah za avti gonijo, veš, tam se vozijo. Ten otok manj ima, ta konc maja, začetek junija je ta velik event, ampak tam je eventov full. Tam imaš pol tudi jesen, imaš ta Atiti Classic za... Ta stare avte pa motorje, tako da oni imajo veliko dogodkov tam teh vitražkih. Tam se M3E30 naredil. Ja. Ej, da malo razbijemo to, koliko šaltamo levo, desno. Ej, a vidva veste... Vse na derkah se da šalta, ne? Ej, a vidva veste, da so jaz pa Gabar delala isto srednjo šolo? Ne, dej povej malo. Srednja šola za oblikovanje in fotografijo. Pa vrati na maturantu nista skup plesala. Ne, Gabri. Jaz sem že odplesil takrat, kaj je on prišel. Takrat sem jaz že odplesil, ja. Ne, hotel sem reči, ker Gabar je, ne vem, če ga vidva spremljate na Instagramu, jaz bom linku od spodi njegov Instagram, pač to je ena bolj zanimivih zadev. Ker in tako slikovno pač spusti če zanimive filtre, še bolje pa nefiltriran pri kakšnih besedilih. No. Ampak hotel sem pa nekaj drugega reči, mi doma imamo ful enih zanimivih anekdot, ampak jaz mislim, da ti moraš povedi ono legendarno, ki si spustil copati čez un boban za sušenje slik. Dej povej to. Kva? To se da sploh, ali kaj? Dej ja, dober, takrat, še kakšen profesor poslužil takrat še iz srednje oblikovne šole na ono odušen. Takrat sem, seveda mi smo imeli še klasično fotografijo, in smo razvila slike v temnicah in smo jih potem smogli sliko, ki si jo prav tudi posušiti in to je postavljen tak poseben boban, ki je bil zelo drag, pa ni bilo veliko, pa mislim, da ga je šoli celo nekdo doniral takrat v tistih časih in je bilo ful treba skrbeti za njega, skozi ga je bilo treba brisati, zato da ni profesor Gorenc ga je fleki gor, ker je na sliki se je pol to poznal, ne, seveda, če se od vodnega kam na flek, tako da je bilo treba to skozi polirati, en tak roman boban je bil in to je bilo res tako, bili so tudi profesori ekstremno občutljivi na to, kako delamo s to mašino in smo tudi načeloma delali z njo lepo, ampak je bilo dejstvo, da smo enkrat nekaj polil, en razvijalce ali en fiksiral vodo ali kaj, jaz vem kaj, in smo imeli mokre copate in smo jih dali seveda pač posušiti v ta boban, kjer se ga dal na tak trak in ga je skozi potegnal in je pač na drugi strani počas ven zlezu, topu pa sluh, ne. Ampak lih seveda v tistem momentu, ko je bil ti že zdavni not, ker ni bilo več možnosti to ustaviti, ne, je pač eden in svet. Profesor je obržil zraven in pol seveda ni hotel stran, ne glede na to, koliko smo ga odrivali, pa mencal tam okrog tistega bobna, da je se seveda na konc ta prvi copat prpelo čez ven in jasno se mu je zmešal. Danes, ker pogledam jaz nazaj na to vse skupaj, ga lahko čist razumem, mi smo dali pa pač tiske noc v šit takrat. Ne. Pa dobro, glej, šolo si naredil, no piko te ni dobro. Ej, pul je bila dobra šola. Šolo sem naredil in je bila fajn in če še enkrat v šolo bi verjetno nekaj tazga podobnega zagrabil, fotografija je bila meni cool, nikoli sicer pol, ki je dost zares delal kot fotograf. Se to me zanima, ja, kako si pol šel iz v bistvu, kako je potekala tvoja poslovna smerna oziroma profesionalna, ti si šel takoj kot novinar delati? Jaz sem, kad sem šolo naredil, se toliko veselil, da sem 4-letnike zdelal, da sploh pozabil iti na maturo in že do danes nisem šel, tako da vratno imam 4-letnike srednje šole sicer narejene, mature pa ne. Ampak sem pa pol, takrat sem, jaz sem pa zmer tako šola, nisem bil glih priden nekaj za šolo, tako da bila ene trojke so letele, lih tok, da je bilo nekaj zlata sredina, ampak sem pa vedno dobro pisal te spise, pa to mi je šlo pa zmer dost v redu v drog in pol, takrat, ko sem jaz šolo naredil,
je na delu revije izhajala ena revija Ž, ki je bil urednik Jonas Žnidaršič. Se spomnim. Ja. In mulci smo, seveda, ker Jonas je bil takrat mega popularen in faca in playboy in vse skupaj, in smo to brali, vsi Ž. Ne? In tak črno-bel na takem cajtank papirju, tako, ampak za mulce revija. No? V glavnem, in je bil te reviji tudi nekaj smal, ga so imeli tako automobile, ampak se je videli, da to en dela bolj tako kamal more, pa da ni bilo tako nek, ni bilo perfect. In jaz to enkrat to gledam, motorjo pa nobenih. In dvignem telefon in kličem kaj na Ž in se vglasi Jonas, rekel, lej, ful imate fajn to revijo, ampak motorji so vam pa bolj bergla, ne, to pa tle pa nimate. Na, ja, prav, lej, vemo, ampak nimamo nobenega, ki bi kaj napisal, ne, kva sam, ne nas šimfat, pritraj sem, pa če misliš, da znaš, pa probi. Ne. In jaz grem kaj in midva se zmenva in pol začnem jaz to tam delati in sem pol na konc delu avte pa motorje za tisto revijo. Si sposojal kot mulc še v srednji šoli pač privat motorje od nekih ljudi, ki so takrat v Ljubljani po Sloveniji sploh motorje imeli, ki jih ni bilo toliko zdaj, ne, v mestu tega konkretno razsul in to talkeril in pol to odplačoval še dolg cajta, tako da to pa mogoče druga zgodba, ampak kukorkoli smo ta že delali, dokler je izhajal, potem je bilo pa tega, potem so pa tam na delu revije se enkrat odločili, da je tega dost in so to zaključili. Ampak lih se pa so upadli s tem časom, da bo enega frenda tle v Štepancu babica delala v Penu, tam ne, v Pen klubu, ne, in prinese domov eno vabilo, ona je bila tam nekaj kuharca ali kaj nekaj pomagala v kuhni, da bojo imeli pa tam nek dogodek ob predstavitvi nove slovenske revije samo za avtomotošport. In se je zgodil Grand Prix, ki sta ga takrat štatrala Tomaž Drozg pa Miran Alešič skupaj in jaz počakam prvo številko, pogledam, full fine formula, naslednja stran formula, še ena stran formula, druga stran, glej, formula, ne, na konc malo railija in to je bilo več ali manj to, ne, se koke, zdaj to glih ni za avtomotošport revija, ampak je bolj formula revija in spet dvignem telefon in dobim Mirana in rečem, lej, druže, ne, super vam je revija, ampak motori so vam pa bolj bergla, ne, in je prav isto, da je prid, pa rajš kaj nared, ne. In ko sem šel jaz kaj in sem začel tam delati motodel, ne. Od superbajka do motorja, takrat je že Rossi tudi dirko, pa tako smo že to pol začeli tudi nekaj na dirke hodati, pa teste motorjev od voznikov teh slovenskih in smo tam postavili tudi eno tretjino, mogoče v tej reviji je bilo motorističnega dela in smo štancali revijo Grand Prix potem kar dolg časa in pol so se zgodili tega premiki in se je pridružil avtomagazin, ne. Pa naprej zgodbo ti v resnici poznaš, mi smo pol delali avtomagazin, pa avto je tudi vozil, pa Grand Prix, pa pol je zraven padel še Playboy, ker smo bili sploh veseli tega, ne? Pa smo delali še Playboy zraven, v glavnem ful enih teh tiskanih medijev od kore koč. Jaz sem pa ves čas zraven žlajfu Mirana, ki je pa takrat že komentiral formulo na Pop TV-ju, ne, da pa ne vzmamajo tudi MotoGP za na Pop TV, pa je bilo zmer tako, dedek, to te motorje gledal, to brez, ne. Ampak pol v nekem trenutku so res ugotovili, da mogoče bilo pa fajn, da bi imeli formulo, pa vmes vsak ta drug vikend, ki formule še nekaj na Popu za ljubitelje avtomotošporta in so rekli, kva, mogoče pa te motorje, pa ta Rossi, pa to mogoče pa to res šlo in so se zmenili za pravice na Popu in je takrat pol mene Miran klico, dej ti pa, lej, ti motorje obvladaš, pišeš nekaj, to znaš povedati, gobčen si itak dost, ne. Pa še z mikrofonom znaš del, a ja, pozabil, en bistven del tukaj, da sem pa jaz imel takrat že svojo radijsko vdajo. Ne. Kje? Na radiju Gamma MM takrat je bil, začel se je na takratnem radiju Glas Ljubljane. Je imel Igor Pance vdajo, ki se je imenovala Pole Position. Ena redkih in morda celo prva in full fine radijska vdaja za avtomotošport. Ampak spet je bil bolj avtošport. Ne. In jaz takrat to poslušam rad vedno, nikoli nisem zamudil, ampak nikoli nič od motorjev, kaj dost, vedno bolj avti. In pol kličem, kaj je Igorja, en prijatelj ga je poznal. Motori so vam bergla. Motori so vam bolj bergla, ja, da je prit, ne. In jaz pridem kaj in sem pa kaj, kdaj prišel tja in sem kaj od motorjev povedal, ali pa kaj je bila kakšna dirka na grobniku, pa sem neko reportažo tega pripravil, pa tako. In to z Igorjem Furova, kar en cajt v redu navezo, vdaja se presel na, ustegne na takratni radio Gamma MM, danes je to Radio Express, ne. In je zgodba o tem, da je imel pa Igor sina ali pa celo dva, pa nisem strokovnjak za hokej, sta bila oba pol uspešna hokejista, mislim, da Pance, no, Igor Pance je bil idejni oče te vdaje takrat in je pol mogel fante voziti na hokej in je bil toliko busy, da je večkrat rekel, imam zvečer tekmo pa nekaj, pa moram treninge pa to in je bilo pol ene parka tako, kva če bi ti
Jaz sem imel pol en del vdaje pri njemu, tako da sem jaz prišel pa od delu motorja pa šel. Pa je pa enkrat rekel, kva če ti kar to vdajo celo na redu, zato ker jaz nimam cajta in sem malo v paniki, kole, nisem to nikoli delal sam celo vdaje, ampak hvala, da bom spelo. Ne? In sem to enkrat naredil in pol čez tri mesece je bilo, ej, kva če ti spet, ker sem jaz zaseden in to je, pol je bilo to skozi večkrat, na kar je Igor enkrat rekel, le Gabr, jaz nimam več cajta za ta radio. Meni je bilo pa škoda vdajo postiti, ker je takrat imela že dolgoletno tradicijo in je bila znana in je imela velik krok svojih poslušalcev in smo to šibali vsak ponedeljek zvečer od 8 do 10, 2 ure intervjuji, rezultati z dirk, malo neke nagradne igre, kart in kompetica je v nami bil sponsor. Tako, ful fajno daje je bila in ljudje so bili feni. In še danes, kakšnega dirkača tamle v Railju čas dobim, pa pravi, veš, da sem jaz ful tvojo dajo na radio čas poslušal, ker sem bil še... Mulo, ja. Mulo, ne. In, no, glavno in smo to vdajo, jaz sem jo pol to vdajo, tudi gonil po mojem še eno skoraj da desetletje, ker mi je bilo to škoda pustiti, sicer nič me od tega, nič kaj dost potržil, vse skupaj, ampak bolj hodil v ponedeljkih ke. Pa so mi doskrat rekli, pa kva se matra s tem, če v resnici nimaš nič od tega. A veš, plačujejo te, ne, sponzorjev, nimaš caj tiska, hodeš ke, pa vsak ponedeljek zgubiš dve ure. Ne. Sekom, ne vem, neki mi je nek notranji moj jaz prav, da je mogoče to fajn, da delam, pa da, kva pa veš, kako se ti življenje obrne. Mogoče pa enkrat kakšna korist kasneje od tega. No, in pol na ta konto se vrnem nazaj na ta MotoGP, takrat mene Miran klicu in rekel, lej, daj, ti imaš to z mikrofonom, znaš delati, ker imaš tam že odajo, furaš na radio, pa pišeš za cajtange, pa voziš motorje, pa nekaj malega si derku, pa kva, če bi ti to probal? Se rekel, lej, ajde, pridem probat. In smo pol eno zimo trenirali na neke prazne videokasete, tako na neke posnete derke, na ključno izbrane, da jaz nisem vedel, kjera bo, pa da sem bil bolj presenečen, tako da je bilo bolj live. In sem v začetka delal sam, ja, več let, ja. Pol sem pa Boštjana Skubica zraven povabil k sodelovanju, ko smo zdaj kar naveza že mogo tudi zračunati, ja. Koliko let pa Robija, pa Gorevca, tako da, ne vem, zdaj pa smo pa ena taka lepa, lušna ekipa na popu, David Stropnik in Komin, Gašper, Saro, imamo eno novo simpatično mlado punco, pa našo Evo, pa Niko Mulčevo, tako da smo res dober kru, no, in delamo pač, in delamo to, kar delamo. Ne. Ful dobro. E, kako pa, zdaj si omenil tisk, pa televizijo, pa to, kako pa gledaš na neke nove medijske platforme? Misliš, da prihajajo, da je to zdaj neka umestna faza, pa da bo ostal pred tem, da bojo vsaj te tvoje stvari, ki jih ti pokrivaš na televiziji, pa... Jah, veš kaj, mislim, tle je tako, ne. Jaz sem sicer old school, pa jaz sem fan revij, jaz imam rad cajtank in kaj grem na skret, moram to odprti in mora po barvi zadišati in imam rad časopise. Ampak žal je, pač gre tehnologija v to smer, da te časopise pešajo in da so prodajne številke toliko padle, da se jedva komu še splača to prav zares tiskati in izdajati in da je danes vse online in da grejo te stvari, kukor hočeš, nočeš na internet, na Instagrame, storije in tako in pač je po en stran to čisto redu, da je, ker mulci so itak vsi na tem. Ne. Vemo, da Mularija praktično časopisov ne kupuje več, televizije tako rekoč ne gledajo, saj potem, koliko se jaz z njimi pogovarjam. Še tist, kar gledajo bolj on demand, kar pomeni Netflix, HBO ali pa kakšni YouTube. Ne. In ne vem, kam to vse skupaj pele. Jaz mislim, da športni prenosi bojo se na nek način obdržali. Mogoče tudi kasneje nekoč na nekih portalih, kot je tale na Žvojo na popu ali pa takole neki, ki recimo vi delate. Skratka, da, ni nujno, da bo televizija obstala v takem smislu, kot je. Veš, lahko, da bo šlo to na nek internet v tem smislu, da boš več gledal na telefonu, pa na nekih tablicah, pa kukorkoli, ne. Sam boš pa zahteval real time, ne. Boš pa, po mojem mnenju, zahteval vsaj športne prenose real time zaradi tega, ker je večji čar men gleda dirko live, kukor pa zvečer. Prvič je to, da imaš to jebo, da te informacija danes na Instagramu, na Facebooku, na radiju, kjerkoli doseže, ultra hiter. Zasačte, tudi kaj nočeš. Tudi kaj nočeš, ne, ker v avto imaš radio pržgan in kaj ti en reče, da je v Španiji zmagal Marquez, je to že too late, že veš, da je zmagal Marquez. Ne. In pol dirko zvečer gleda, če veš, kdo je zmagal, meni to ubije nek čar. Jaz bi jo sicer vsem pogledal, zato ker me zanima, kako je bilo, ampak veš, kdo je zmagal. Ne. Samo prost, tudi če ne veš, kdo je zmagal, jaz če vem, da je tekma ali pa je dirka, pa da jo posnamam, pa da imam možnost pogledati, men dol pade že pa če neče. Ja. Ni isti feeling pa konc. Pa še nekaj si predstavljen. Ne? Kad doskrat se pogovarjajo, pa ljudje pravijo, na sej, prišli bodo neke aplikacije, neke forme, ki ti bo lahko zamenjalo. Ne? Se pravi, bo umetna inteligenca nek tekst pisala. Sam to v resnici ni čist tako. Ne?
Zato tudi vsi športni dogodki rabijo komentatorje. Zato, ker ti si predstavljaj, če bi nekdo prišel ob treh popovdne, prižgal televizor in bi sam mednarodni ton laufal, pa dirka bi šla. Ob ne, vsej grafiki pa to, ne? Ne, komentatorja rabiš, komentator te nezavedojoč mogoče, ja. Prvič ti posreduje neko informacijo, drugič ti pa dviguje mal dramo, ne? Pa adrenalin. Ne? Ne, pa če se dva prehitevata, če za moje pojme, če komentator ne znori ali pa ni ves nahajpan, pa ne dvigne ton, da to komentira z istim tonom, prej je to men falena zgodba. Ne, ne mora se pa dret, pa delati norišenco, če v resnici načni. Se pravi, ampak to, ne, da pa men doda neko dramo pri nekem dogodku, se mi zdi pa v resnici fajn, se je za to ga imaš tam, tako da to že rabaš, ne, ampak ja. To, da tako, a kot je Ciril rekel, ne, pač to live gledati je čist drug čar, zakvalj del sretno, či vstajajo, da gledajo Dončičeve tekme, se bi lahko zjutraj to pogledal za nazaj, ne, ampak ni isto, a veš, ni, ne, ker med tem, ko pri filmih je pa drugač, ne, filme smo se pa danes tako navadili, da 10 minut počakaš, da bo štartu, ne, pa ga malo zamikom pogledaš za to, da une reklame na konc, ki so že po prvih 15 minutah lahko na cak preskočeš lepo, ne, pa gledaš film naprej. Ne. Pri nekih moto, ki je pa v formule, še futbol tekmah, košar, ki je pa, se mi zdi, da je večji žmoht, če to uživo gledaš. Se veš, ampak vsak ima enega komentatorja, ki ga ne mara, pa če se slučajno začne prenos brez njega, ga vsem pogrešaš, a ne? Ja. Veš? Ja, kaj si nevajen si glasu, ne? Ja, glasu si vajen. Ja, vse res, ja. Ampak, da mi pove, a MotoGP ima neko podobno aplikacijo oziroma servis, kakor Formula 1, sem pri nas ni na voljo zaradi tega, ker imate vi pravice, ali sploh ne obstaja? Ne. Je na voljo, ne, sam ga moraš plačati, ne, sam tle pa pridemo do zgodbe, kjer pa slovenski narod ali pa kukorkoli še ni zapopadu tega, da there's no free lunch, ne, in da pa so danes vse stvari plačljive, ne, da ti hočejo tam računati malo, da ne v Bohinjsko jezero 2 evra, da všuplavati, ne, zdaj MotoGP bi pa ljudje za stojn gledali in jaz bi ga tudi, ne, ampak se veš, en, Pro Plus je pač firma, ki je komercialna televizija, skrbi za to, da ima čim boljši inkom vsako leto, kar je meni popolnoma razumljivo, ne? In oni so te pravice kupili za težke tisoče, 100 000 evrov na sezono in morajo plačati tam kabino in nas, ki smo neka ekipa, da gremo kje, da pol urno vdajo posnamemo in to se stane in to je treba nekje nazaj dobiti, ne? In zdaj, kar se pravi, da če gledaš dirko, moraš nažalost pogledati one tri oglase med dirko, ki so vedno takrat, ki se najbolj dogaja, ne, in ki pol ljudje men malo da ne grozilne meseče pošiljajo na Facebook, da kvas ti kreten, kadar zmer takrat oglase, ki bo Marquez prehitil nekoga, kam ben ne ve, da teh oglasov ne spušča mesta, ampak da men režija iz Ljubljane v slušalke reče, ok, cajt je za oglase, ker imaš zakonsko določeno, kdaj pa koliko jih je lahko, ne, ok, imam možnost ten krok počakati, če on prehitil in če on po dveh krogih ne prehiti, oni Ljubljani znorijo in me natulijo, da bojo me posekar in odrezali, če takoj ne damo glaso. Jaz damo glase in v istem trenutku se trije prevrnejo in vse se zgodi takrat v tistem času. Ne? Ampak istočasno imaš pa možnost to isto dirko gledati na spletnem portalu Vojo, ne, ki ga moraš pa, ne vem, ne me za besedo zdaj držati 5 ali pa 7 evrov na mesec plačati, ne? Pa imaš pol še vse une zraven zrneca, pa vse une ludarje, pa super une komedije, pa to vse, kar se tam predvaja, ful enih zabavnih in dobrih vsebin, ne, za teh 7 evrov, pa cel MotoGP, pa brez oglasov, pa imaš še proste treninge, ki jih mi na popu ne prenašamo, ne, pa imaš ful enega, pa še Superbike smo zdaj začeli delati, ki ga imaš tudi na tem, je pa kao, ja, sem, to je pa 5 evrov, ali 7, ali 6, ali koliko je, se ne vem, to sta pa 2 kave, ne, to kvam jaz to uplačujem. Da, pa prej si vmenil Bohin, ne, lej, jaz sem se zanči z Bohinjo pripelil, tarife. Se ne vem, če je, ampak govorili so, da bo plačljivo kopanje, ne, ali se, da hočeš dal surf noter, ali kaj, ne. Tudi, če kopanje ne bo plačljivo, parking, ne. No, pa parking, ne. Ampak logično... Prijatelj, parking v Bohinju, parking na unmu organiziranemu parkirišču, ker lahko parkiraš več kot 2 ure, ne? Jaz sem za 5 ur plačal 18 evrov. Ja, kaj pa ste mislili? Ja, vidiš, ne? 18 evrov. To je za 3 mesece. A veš, koliko bi pa v Švici plačal, ali pa na enem jezeru mogoče, ki je v tujini, pa verjetno, da še več, ne? Ampak vedno Porto smo... Porto Kaciki na Lefkadi, ki je najbolj instagramarska plaža, vsi znani se pridejo tam pokazati, je parking za cel dan 10 evrov. Ja, to je pa res. To je pa Grčija, ki je pa ekstrem. Ampak ne glovor na glas, ki bojo čez 2 let podražili, po mojem, tudi on je to. Ampak tako pravim, ne? Pač, ampak vse, ne, koliko je, ampak plačo si, ne? Ja.
In si mogel plačati, ker nekdo tam nekaj vzdržuje, pa neka turistična in tudi trakcija. In to ni bilo žal, a veš. In ne more biti zastojen. Ne more biti zastojen. In to, ko si prej rekel, je rak rana slovenskega interneta. V Sloveniji so vsi ljudje pripričani, da na internetu je vse zastojen. Ni, ne? Pa ne more biti, ker drugače ne bomo imeli nobenih vsebil. In gledaš dve šanse na popu, gledaš dirko, pa gledaš oglase, ker oni, ki so oglaševalci, pač plačajo zate ta prenos in te pravice in naše stroške in morajo biti oglasi. Ne? In če češ gledati pa brez oglasov, moraš pa dati tistih par evrčkov pa gledati brez oglasov. Ne moraš pa gledati brez oglasov, pa še zastojn, ker to nikjer v svetu noben ne sluši. Jaz plačujem 3 ali 4 naročnine vsako leto, ja. Poleg ne vem, Netflixa pa HBO-ja, plačujem NBA pa Formula 1 app. Meni se to zdi odlično zapravljen denar, pa niti ne zapravljen denar, porabljen denar, zato ker dobim toliko vsebine, kadarkoli jaz hočem, qualifying session, free practice, whatever, dirko, če mi ne sede, je tukaj prenos, pa je tam pogledam, pa sem mogoče nekaj v gužvi, jaz sem pa kjerkoli na plaži, jaz hočem tisto dirko videti. Hočem tekmo videti, hočem highlights videti, hočem imeti dobre komentatorje, hočem imeti vse živo in meni se zdi, da je to vredno, tistih 100 evrov na leto, če si jaz razumem, da si mrzdo, pa mogoče res ne moreš pogati. Ampak, ko govorimo o tem, moramo ekstreme požagati. Veš kaj še ne smemo pozabiti? Ne? Ne smemo pozabiti naše vrle dobavitelje interneta. Ne? Jaz, ko sem doma na uršnih selih, ne? Ko govorimo o digitalnih bonih. Pa se imaš, smo rekli. Ja, imam, za 100 evrov na mesec. Pa daj ne, Jure, ker se uspem do glasu. Ne, Telekomov ADSL kabel, pa še mobilni internet, zato da lahko normalno hibrid. Da lahko normalno sploh funkcioniramo, ampak tu stane 100 evrov na mesec. Ba, jaz ti ne verjam. Ta problem je tudi v tem, da neke stvari so geolog, čeprav so zaklenjene, če nisi v Sloveniji, ne? Ker je more biti zaradi tega, ker Slovenija, pravice za Slovenijo so za Slovenijo in če si na Hrvaškem, se lahko zgodi, da tega ne moreš gledati. Ampak dobro, pol ti pa pač ostane še vedno app na motogp.com, ki je tako kot prav Ciril, po mojem, tudi okrog 100 ali pa rajka še evro čez, ne? Ampak imaš pol tam, šaltaš kamere, gledaš sam enega dirkača, gledaš onboard, imaš onga, nimaš, ne poslušaš ludega Gabra, ki nima pojma, poslušaš angleža, ki je angliš, imaš ful enih vsebin, imaš ful enih vsebin, imaš ful enih novic, imaš ful enih izjav po dirki, imaš potem še neko vdajo, študijo, dirke, analizo, imaš čuda enih vsebin, ampak je spet, ne, mislim, imajo oni treba tudi skubo, je, da se zna tako voziti. Teh 100 evrov. Majo, dobro delajo, fantje, tam ful. Simon Krefer, nekdani dirkač, dela to zadorno in sam bi celo stavil na skubo, zato, ker se mi zdi, da boljš naredi. Ne, res ti povem, Boštjan je to klet živost, to je bila naša ideja, by the way, to smo se mi zmislili, Pop TV Slovenija oziroma Skuba pa jaz, da bi to delali z motorja in nam mi je Dorna rekla, to je pa fajn ideja, dejmo in danes delajo to vse resne televizije, vsi neki bivši dirkači, tam Randy Deponje, Neil Hodgson, Alex Hoffman, same neka velika imena in mi smo bili eni prvih, ki smo to delali, se pravim, zdaj pa to ratu, kar en tak zlati standard in se mi zdi, da so nas malo pokopirali tudi pri ostalih športih, ker so pol kasneje začeli, sem enkrat gledal smučanje, že tudi ko dela, da se en s kamero po progi spusti, nisem za ston pa malo pokomentira progi in Boštjan je ful dober to naredi, no, in mars koga, ki gledam čas, imaš na YouTube, kaj vidiš te tuje, kako delajo in je to Skuba res na špiču dober in je težko to delati. Seveda, res. Seveda. Nekar, točno to smo se tudi z Miranom pogovarjali. No, koliko ti pomeni to, da si tam, pa da ustvarjaš dobro vsebino same lokacije? No? Ker se mi zdi, da ljudje vse... Ok, res, da plačajo mogoče ta servis, ki si ti omenil, Ciril, ne? Ampak a veš, ta neka dodana vrednost, reportaž, nekoga, da je dejansko tam, da ti prenese neko zgodbo, meni to ful pomeni. In zaradi tega jaz rajš gledam mogoče celo njihove tiste predodaje, kukr pa dirko samo. Za moje, pojme je to osnova in smo te debate imeli večkrat tudi na Pop TV-ju, ker jih pač seveda razumem, da tudi nizijo stroški in bi radi to smanjili in znižali te stroške. Evo, le, jaz sem en od unih, ki to tako stvar cen skor bolj kot dirko. Jaz sem vsakič rekel, da ko bo enkrat mogoče nekdo prišel z idejo, da to delamo kar od doma, tamle iz komentirance na Popu, pol sem jaz zaključil s tem projektom. Ker nimam ne inspiracije, ne vesela, nič se mi zdi, da če češ biti zares imeti informacijo, moraš biti absolutno tam. Poleg tega je pa to
včasih bilo celo lažje. Včasih ni bilo interneta, pa je šel lahko komentator na tri dirke bližnje na let, tam se je mal pogovoril z mehaniki pa z inženjeri, zapisal si je, dubil celo buklo nekih informacij in je on recimo lažji bil strokoven ali pa ljudem neko novo informacijo v prenosu dirke posredoval, kukor pa danes, ker ni bilo druge, nisi te informacije dosegel. Avtomagazin ti je šel pol čez 14 dni, ne, kjer si prebral bolj same rezultate pa reportažo z dirke, če si pa gledal prenos, pa te je formula zanimala ali pa MotoGP, si pa rabil imeti neko informacijo. Danes, ne, je pa 5 minut stara informacija je že stara kalanski sneka, veš. Mm. In tist, kar jaz, kar meni včasih tam na dirki povejo, še preden sem jaz gor do pres centra prišel, ne, je to že na glavnih sajtih parih, petih MotoGP objavljeno in oni, ki zares jih spremljajo, pa jih zanima, so na to naročeni, dobi na Twitterju, dobi na Instagramu. Mm-hmm. On ve, predno jaz to lahko v program prenesem. Celo tako se včasih zgodi, kakorkoli je to bizarno, ne, da imam jaz prenos dirke in se nekaj zgodi, neka nesreča in je neka prekinitev in se tam nekaj dogaja in ne vem, kaj je z unim, kaj leži na tleh, a veš, in jaz sem v komentatorski kabini, slušalkam na glavi, v živem prenosu, jaz nijem sajt po računalniku letati pa po Instagramu iskati, če je že kakšna informacija in pol od kakšnega gledalca ali pa od kakšnega frenda, ki doma v Ljubljani gleda dirko, ki pa ima ta sajt pogledati kam drugem ali pa celo preklopati na kakšen drug kanal, reče, ja, le, unika imajo reporterja, dole so šli do tima, pa je tim šef povedal, da je on v redu, da ima sam roko zlomljena, da ni mrtva, a veš. In jaz dobim informacijo od nekoga, ki moj prenos gleda, ali pa naš prenos gleda iz Ljubljane, ne, na telefon po mesedžu, ne, da je lahko posredujem, se pravi, on, ki je doma to gleda dirko, prej imel to isto informacijo, kot bi v resnici mogel imeti jaz kot komentator, čeprav sem tam, ampak drugače ne gre, ker je danes ratal to vse to hiter. In če češ pa saj imeti nekaj več, pa narediti vdajo, pa intervjuje, pa hangat z dirkači, pa se z njimi pogovarjati, pa nekaj zvedeti, pa tam stezo predstaviti, pa dati ljudem na vse zadnje tudi neko kredibilnost, da si tam, da poznaš to sceno, da si not, a veš, in da veš, kaj govoriš, pač enostavno moraš biti, za moje pojme, moraš biti na dirki, moraš biti na testiranih, moraš biti par dni prej tam, moraš biti zran, če nisi zran, je brez. Lej, tu smo se že pogovarjali v enem podcastu, kaj isto je pri avtomobilski industriji. A veš, če nisi ti na mednarodni predstavitvi, ja. Lej, ostaneš odrezan od kup nekih pomembnih informacij, ki jih vse ne moreš v članek napisati. Ne? Ti, kar vseh teh letih, kar hengaš po boksih MotoGP-ja, seveda ne moreš tu vse v prenos dati. Ampak je pa zaradi teh vsebin, pa teh zgodb, pa teh ljudi, ki jih tam poznaš, pa vsak prenos toliko bolj zanimiv, zato ker imaš ti neke informacije, ki jih spremljaš skozi leta. Ne? Absolutno, tudi zato, ker ti si moraš, še posebej smo bili s tem, je bila to naloga na začetku, ko smo ta prenos delali, ker prej dirke en sajt, en dolg časih je to niko delo, ne, dost dobro za moje pojme, vse in pol pa dolg časa ni bilo, ne, in smo si mogli, generacije so se zamenjale, ja, mlajši gledalci so se zbudili, zgodili, ki so bili stari tok, da niso vedeli, kdo je Kevin Švanc ali pa Wayne. Ne, in smo mogli v bistvu si moraš ti izobraziti ali pa zgraditi svojo publiko. In to je tle isto. Ne? Tle to, kaj vi delate, ne? Ti moraš, to traje. In to je proces, ki ni z danes na jutr. Si pa skozi močnejši in si skozi bolj zasidran in imaš skozi večjo tudi kredibilnost v končni fazi. Mm-hmm. Ampak z neko tako dajo, kot smo jo začeli delati, smo si mi zgradili to, da je ljudi to začeli zanimati. Tudi mogoče tiste, ki niso strogo hardcore feni, kot mi pravimo, vsak šrauf pa tako, ampak je to splošna populacija zaradi tega, ker imamo pač tako televizijo, ker mi nismo Eurošport, da bi bilo dovolj rejtinga pa dovolj gledalcev, če nas gledajo samo oni, ki jih MotoGP ful zanima, ampak mora zaobjeti širšo publiko, se pravi tudi moja mamo, pa še njeno prijateljico, ne, zato da bojo to gledali v nekem takem številu, da imaš tak rejting, da pol rečeš, da si bil vsako nedelo tretja najbolj gledana oddaja slovenskih televiziji, kar pa prenaša, kar pa generira pol tudi nek produkt, ki uspešno plava. Ne? Ampak hočem reči, zato moraš biti tam in zato to rabiš to oddajo, ki je pri nas recimo zanimiv po meritvah rejtingov skoraj da isto gledana, mal manj vse, no, kot pa sama dirka. Kot je pa sama dirka, kar je pravzaprav svojevrsten fenomen za pol ure nekega avtorskega programa, ki ga nas... Mislim, to je dokaz, da dobro delate, ne? Mogoče 10, ne, se pravi terenska ekipa, pa še vsi, ki so na popu zraven, ki nas suportirajo, sproducira tam na vsaki 14. Lej, nobena izjava za javnost, pa z vsem dolžnim spoštovanjem, noben produktni specialist, ki se avto nadulda na pamet, ki nam ga potem v Sloveniji predstavl,
ti ne zmore dati informacij, ki jih ti dobiš na terenu. Mislim, to, kar Jure rekel, absolutno, za konkretno avtomobilsko industrijo. Pa tudi do vseh zapletov. Ti tam dobiš 100 enot informacij, ki so uradne in ki jih pač oni skrbno prebrskajo, pa prečešajo, pa ti jih podajo. Ne? Ampak stari, ki pa ti z inženirjem ali pa z nekom z boksom sediš ob kosilu pa na večeri, stari, takrat letijo pa stvari, ki jih ne bi ti v lajfu zvedel nikoli. Ja, in pa tudi tisti, ki da širino, pa seveda, da ne. Lej, pa tudi, če damo na stran derkanje pa avtomobilizem, da ne bodo rekli, da vsi sem vodo na svoj mlin, dajmo. Ne? Mislim, zanč poslušal Dajo, ki je bil tale naš strokonjak za mostove, ne? Ki je bil Peliški most odprt, ne? Ki sta se pogovarjala z novinarjem, ki je on začel insiderske stvari iz terena. Kako, mislim, meni se je zdelo blazno zanimivo in to ne moreš dobiti teh informacij druge kot pri njemu, ki je začel razlagati, kako so funkcionirali kitajski inženjeri z njim, kakšen pristop imajo Kitajci, kako se lotevajo taki stvari. Lej, to so totalno zanimive stvari in to ne moreš ti narediti to prek zaslona, da boš ti izgledal zdaj, ne vem, kako se odpira Peliški most, pa bil založen s temi informacijami. Ne moreš, ti moraš iti na teren in moraš biti tam. In to je tudi, če mene vprašaš, biti novinarskega poklica in drugače ne gre, ne? Ne, ne, zagotovo. To je prva stvar, ki je, da če češ dober, pa zares delati, moraš biti tam. Ne? E, Gabar, prej si je omenil henganje s fanti, z dirkači. Koliko so kaj dostopni te fantje? A je vedno težje pride do njih? A je bilo prej lažje? Ne, težje je bilo prideti do Rosija, ki je bil res velika zvezda na konc, s tem, da ko si enkrat prišel do njega, je bil super sogovornik, ti je odgovarjal s celimi stavki in si se lahko z njim šalil in hecel in je bil super in ni bilo problema, še posebej vsak let pol, ko smo bili mi tudi tam tok časa, pa smo se res dobro poznali, pa smo veliko stvari tudi izven dirkališč naredili skupaj, pa prnemo na ranču, pa na unih motokros dirkah njegovih, ki vidijo, da si resen, da si tam, tudi to je, ne? Ko te dirkači vidijo, da si tam, da si na vsaki dirki, da si na testiranih, pol videl, da to zares delaš in se ti tudi bolj odprejo ali pa se mu bolj da s tabo ukvarjati, kukor če bi zdaj prišel iz en novinar iz Čila, ki ni bilo na nobeni dirki nikoli, pa bi neki tam Rosija sprašal na nekem intervjuju, bi ga verjetno hitrejš odpikal, kukor pa nekoga, ki ga vsak dan videva. In je bil ok, ampak drugač pa s temi fanti zdaj, Banjaja, Quartararo, sploh ni nobenega problema. Je protokol, ki ga moraš dati čez, da se pri PR-ovcu najavaš, pošlaš mail začetku tedna, rabim ga za to pa to ali pa prosim vas za intervju. Tiste izjave po dirki ali pa po treningu itak dobiš vsak dan. Ne? To je stalnica, ampak tam gre za 3-4 vprašanja, ki se naj bi nanašala na dogajanje tist dan na stezi, ne? Ne na neke splošne teme. Za tiste splošne čete pa za splošne debate imaš pa te intervjuje ali pa v četrtek pred začetkom dirkaškega vikenda, kaj je medijski dan, ne? In praktično dobiš karkoli, tako da ni... nam zdaj ni noben problem v bistvu dirkače dobiti. Od začetka je bilo pa to seveda teži, pa še ta problem imamo, s tem se po mojem tudi vi soočate pri teh medijskih prezentacijah avtomobilov po vsega Slovenijo, tega, majhno. Da smo mi Tunguzija, razumel, da mi smo čist nepomembni, komorkoli tam v MotoGP-u. Ne? In v teoriji, če ne bili toliko furani pa na vseh dirkah, pa če ne bili friendi tam z unimi ustasami PR-ovci, pa že na res na živjo pa na jebote, ne? Je to težko prideti zraven, veš, ker je... mi smo kot trg, pri nas se tle prodavnih 6 motorjev na let, vse skup, ne, zdaj, ko se že Slovenija primerjala z eno Tajsko, pa z Indonezijo, pa z Brazilijo, ker se to v milijonske številke prodajne vrtijo, ne, in je z tega stališča, valjda, če so trije sloti odprti, ne, boš težji zraven stvar, bo dubu Nemc, bo dubu Francoz, bo dubu Anglež, tiš pa mogoče dubu, pa če boš dubu na osnovi osebnega poznanstva ali pa na bazi tega, da stok let tam, pa da si zunim friend, ker če bi dejansko to merali potem, koliko si komu zanimiv kot prodajni trg, ne, bi bili mi skos na zadnje mesto, razumeš, ker je, pač, smo tok mehni, ne, in nimaš, tle sploh nimaš rešitve. Sem veš, kaj je pa tle zanimivo, ne, tle je pa zanimivo in tle je bil tudi men fenomen Meran, ne, ker Meran ni bil nikoli obremenjen s tem, od kje prihaja, pa koliko smo mehni. Ne? Pa tudi nam se je že zgodilo na avtomobilski prezentaciji, se spomnim enkrat na audio, ko smo se, pa ne bi rekel, da je bila slaba energija, pač tak težek dan je bil, niti uni, niti nam ni šlo vse tako po načrtih, malo slab promet, pa zvečer z enim marketingarjem iz Nemčije sedimo audio in pa je malo tako začel, da tudi se vidi pri novinarjih, veš, da kakšen, iz kakšne druge države je bolj dosleden pa to in smo se ne zapel, ker je vse bil tak kulturen pogovor, ampak jaz sem rekel, da ste mogoče vi evropsko komisarko postavil pred haubo Audi A8 pa pustil, da je bremzo, ne?
In je bilo tako. Ne? In jaz sem se pri tem spomnil na te Meranove besede, tudi zadnjič, ko je rekel, ko je nagnal uno novinarko, veš, kaj je vletela. Hočem reči, če si tam, ne? Pa da kot mali Slovenc lahko šokeraš z dvema stvarima. Prvič to, da si stalnica, drugič pa to, da te ni strah iztrčiti, vprašati, zahtevati vsebino. Ja, ja, vem, kaj hočeš povedati in se strinjam s tabo, absolutno. Tle je Miran, ima to lastnost, pravzaprav dobro lastnost za novinarja, da je res brezkompromisen in da pač se ne ozera na to. Jaz tak nisem, priznam. Jaz razumem, da smo mi manjši in da je v njem to bolj pomembno. Jaz grem kaj prosim, vprašam dvakrat, trikrat, pa pa rajš kakšen trik uporabim, pa ponavadi tudi zmer isto dosežem. Medtem ko Miran je šuka buldožer čez vse in je pa z druge strani spet prletel v to sceno na to, da je dubu, kar je rabo. Ne. Tle pristopi so različni, ampak ja, če češ biti pa ti novinar, moraš biti pa res, v resnici moraš biti čim bolj brez kompromisen. Ampak ne smeš pa delati stvari, s katerimi bi si potem za naslednjič za samo no, vrata zaperil. Hiter pa kdo lahko žaljen, ker tam v te PR-ovci, ki so, če greš ti mem njega ali pa kukorkol, ali pa se greš sam z nekim dirkačem dogovarjati, je lahko pol on tudi fejst ima dolg nos, pa naslednjič boš pa na ta konto manj dubo kukor. Prej si omenil Rosjev ranč. Kaj je zgodba tega ranča? Daj malo razloži. Zgodba tega ranča je, da se je zgodil v Tavuli, kjer je od Rosja Fotr hotel imeti Graciano za prisežen drifter ne, in relijaš. In si je tam zamislil, da bo sred unih prekrasnih vinogradov in une idilične italijanske vasice tam v hribih naredil drift poligon. Ne. Uh-huh. In valjda, da je bilo no go, da so oni domačini rekli, če je normalen, da bo tam asfaltiral neko stezo in bo on zunil z svojo korvetom, Mustangom in kar ima nekih teh drift avtov. In so rekli, ni šans. Ne. In pol je to dolga leta stal in potem Rossi Valentino prav, da je to sicer od fotra kupil ali pa Mojonšenko ali pa kakorkoli nima veze, so tam naredili peščeno stezo in pol glede na to, da je Valentino tam malo beru, je šlo to vse in lažje skozi in so mu nekako pogojno dovolili, pa še danes imajo probleme z unimi kmeti, koliko imajo tam vinograde, ki se kadi, ne. Aha. Pa motorje ropotajo, ampak načeloma so pač zdaj, pač je to tam je, se je zgodilo, je že to klet in zdaj po mojem bo to tako tudi obstal. In tam imajo fanti, je to ena stara taka malo toskanska style kmetija, ki je bila prej v lasti sicer od babice, od Andreje Minja, tega, ki vos moto 3, pa je pol so to kupali, ampak kukorkoli. Zdaj Rosima tam en ranč, pa ni tam prav velike, ne dva traktorja za pistorov nad ta centralna kiša z nekim kaminom, pa kafeterijo, gor so neke spalence, za prespat, drgat so pa bolj kabine za fante, da se preoblečajo in spodi imajo delavnico, da te motorje zdržijo. Bolj kafora dirkanje je druženje, ne, pomembno tam oziroma ja, on okrog sebe zbira ja, te... Ja in ne, veš, ker tam prav zelo nekih gostov od zuni niti niso veseli. Včasih imajo kakšnega VIP gosta, kakšnega gajserja, kakšnega drugega dirkača ali pa kakšnega znanga italijanskega, kakšnega pelca, ne, kakšne. Tako da imajo neke goste, včasih pridajo, ampak drgač fantje tam kar resno trenirajo in dobro, imajo pol tudi daj kakšen žur, pa za let naredijo uno dolgo vztrajnost na dirko, pa imajo pol veselico za klobaso dirka ali za salamo ali nekaj tazga, pa imajo po dnev, pa po noč, pa tako tisto amerikano, ko oni pravi in to kar traja, ampak drugač pa imajo, tam se dobijo vsako soboto ali vsaka druga sobota vsaj in so čist resni, mislim tako, ko padajo not, ko so enkrat na stezi, pa kljub temu, da se za trening vozijo, oni dirkajo tam na mrtvo in se tudi daj kaj polom kdo, ker to se ne spusti za nobeno ceno. To je tako, ko Gajser, ki je zdaj naredil Tiga Land, ne? Ki je naredil iz vzgiba resnega dela. Ne. Ja, sem s tem Gajser lahko imel svoj motokros čist proper trenira na tisti stezi. Ne. Rosi pa fantje tam, ki na cesti dirkajo, pa tam lahko bolj trenirajo, malo moving, pa drsenje, pa tako. Malo se vozijo, da nekaj ni. To vse ni isto, ker motoristi razredu MotoGP ne smejo kar trenirati, tako da zdaj vzel dirkalno MotoGP motor, pa šel malo na grobnik, pa se tam vozil. Ne? In oni so si to naredili, da so malo na motorjih in da so fit in da se vozijo. Poleg tega pa ta na peščeni podlagi, ta trening drsenja tudi fejst prav pride pri dirkanju pol na ta velikih dirkah. Ampak se to ni bil Rossi prvi, ki je to naredil. Te fanti, ki imajo veliko zemlje po Kaliforniji, pa po Avstraliji, Jack Miller, pa že prej, to so bili še včas Lawson, Rejnje, Švanca, je to že Kenny Roberts imel dva taka ranča. Enega v Ameriki, kjer je treneril mlade dirkaške talente in pol kasnej, ko se je v Evropo preselil, še enega naredil tle zraven Barcelone, tudi en tak ranč in to je, takrat je to izpadlo, da je pa to dober trening za pol za dirkanje tudi tam spadlo. Prej, ko si rekel, da so fantje dostopni, pa da ste si tako na cool. A si s kakšnim tako na cool, da bi kdaj rekel mu, da je prišel v Slovenijo, pa greva na cesto odpelati?
Veš kaj, ni to problem toliko, da, da fanti imajo nula prostega časa. Oni imajo za čist cel let, tako rekod za vse dni, ima pravzaprav na, na dopoldne, popoldne, na uro naštiman, kje je, kaj dela, če in je že problem resen, v kakšno stvar ga včasih urinti tako za eno uro, da bi si pa vzel en dan ali pa dva, da bo malo Slovenijo prleto v malo hengu, je pa mission impossible. Imeli smo neki fanto iz dirkaškega pedoka tle in vsak let pridejo nas pogledati, kaj grejo iz dirke v Avstriji, pa včasih je bilo tega še več, kaj je bilo fajn, je bila dirka v Brnu, pa pa en teden lufta, pa pa Avstrija in se v nam tednu mes niso imeli kandidat, ne, zdaj letet nazaj v Španijo za, za dva dni, pa pol spet biti že v sredo ali po četrtek v Avstriji na dirkališču, se mars komu ni splačal, tam okoli Češke ali pa okoli Dunaja prav velik započetni, pa so pa prišli v Ljubljano, pa smo tle hengali, pa smo motorje vzeli, pa smo šli na Vršič, pa smo se vozili, pa smo šli na, na Boh in pa tako smo imeli, ampak drugače pa je težko je, no, zato, ker vidim, kako par, par Akrapoviču, ker veliko sodelujemo, včasih probajo dobiti kakšne dirkače dol za kakšne svoje evente ob koncu leta, pa tako, pa je to, imajo res fejst težave, imajo sicer, oni to drugače rešen, ker imajo tudi nekaj v pogodbah, da, da te fante dobijo za kakšen dan lahko, ne, ampak če ne bilo tega, je, je pa to res, res težko, vsaj dokler so aktivni. Polka enkrat zaključijo dirkaško kariero, pa jim rata dolg čas, pa so celo mogoče kakšni veseli, če kdo kam povab. Sem imel Kevina Švanca tle, tle v Sloveniji, pa smo šli skup na grobnik, pa smo se vozili tle po Ljubljan, pa je prišel prav tako, ker, ali pa mogoče bi zdaj Jorge Lorenza tudi že dubo, ne, kaj več ne dirka, ne. Casey Stoner je bil v Ljubljani, ne, ampak zelo inkognito, ker je tam le v hotelu Kubo spal, pa ni hotel, da kdo vedemo, ne bi tam cele trume nekih fenov pod vrati žile. Stale. Čeprav se je pol sam sprehajal po stari Ljubljani z neko kapco na glavi, pa rekel, da je top, ker sta ga v celem dnevu sam dva ustavila. En imel nato gabde. Ja, to mu je manjka. In je rekel, da mu se imel ful fajn in tam se vsedil neko en lokal in knjigo bral. In tako, tako da vsi so bili, ne, ampak da bi ga pa zdaj ti povabil, pa da bi rekel, da bi lahko on nekdo zdaj od teh aktivnih dirkačev, moja pa res tok nenormalno malo cajta, da, da, na, da to, mislim, je skor da, skor da me ne mogoče dobiti, ne. Skoraj smo dve uri zakucali. A da je nehi. Ja. Stari, kako cajtle dve. Tipi, ja. Pa dobro. A mu... Če je zanimiv, ne? A veš, ja. Izpran, če je zanimiv, to imam skozi borbo, a veš, pri nas na popu, kadar jaz delam prispevki, zmer dolg. Ne? Tako normalne dolžine prispevkov so dve, tri jaz minutke. Jaz tudi, pa mi ga pa Ciril reže, klem. Dve, tri minutke, ne, ne, jaz grem glatko na sedem. Ne? Menga mesar. Stari. Ampak se mi zdi, če je dobra vsebina in če je... žmoht, ne, in če teče debata, da mi je lažje poslušati ali pa gledati na televiziji 7-minuten prispevk ali pa poslušati 2-uren vlog, ne, oziroma podcast, pardon, če je zanimiv, ga poslušam 2 ure, če pa ni zanimiv, ga pa tudi 10 minut ne bom, ne, in, in, je, in je to, še posebej pa če imaš neko tako vsebino, recimo tako, kaj gremo mi, pa smo na terenu, pa smo tam, pa se sami vozimo z motori, pa gremo kakšno fabriko obiskati racing oddel, k meni so to take stvari s težo, ki imajo neko dodano vrednost in, in da pri takih stvarih bi šlo tudi greš lahko tudi čez, no. Seveda. Od nekih ustaljenih norm, ne vem. Sploh najlepša stvar je, ko si ga lahko doziraš, kakor ti paše, pa kadar hočeš, a ne? A veš. Ja, ali pa se peleš nekam v avto delč, pa si to vržeš gor, pa, pa na mest, da, da, da musko rolaš. Čeprav, kakšni so že rekli, da se ustavijo pred, pred hišo, pa, pa do konca poslušajo. To je, da sem jaz včer delal, da jaz, ja. Ja, vem, ampak, veš, mi smo novinari. Kdo bo sprašval, če ne mi? Pač to je res. Če ja, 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 absolutno. Demo udar zadnjim vprašanjem, ajde, dej. Gabr, demo. Kjer je bil tvoj prvi avto? Fiat 850 special. Čeč mi je, ko vsi strelijo, tako. Bam, ja, pa valda, ne. Pa še danes je nekje, vinko tu Kerencu sem ga enkrat čenku pol, stal mi je ful dolg. A ta rumen? Ne, srebrn je bil pa rdečo pa zeleno črto, imel pa Abarth je pisal pri stran, pa štartne številke sem imel gor na vratih na, na, na pop. Ne. Tako sem ga prav naredil, dal sem ga poštrihat celega. Ne, no. Bil je special, Kromodora Feltna je imel in tudi od Abartha masko od spredi in tako, sicer motor je bil... Kromodora Feltna. Motor je bil serijski, je bil pa special, ni bil navaden, je imel že on telesen volan. Pa malo močnejš motor, pa ne vem, če veste, da se je special mašina v kontrosmer vrtela, kot pri navadnem 850. Ne, ne, to pa nisem vedel. Ja, in sem imel speciala in je bil, in sem imel dolg in sem bil fantastično zadovoljen s tistim avtom. A pokroj je bil odprt sem... odzadi? Je bil odprt? Ne, 850 je bil. 850? Ni bil fičko. A ja, 850. Veš, 850 je imel tako malo ritke, pa une okrogle lampe, iste kaj Ferrari. Iste lampe, zadnje kaj Ferrari, identične. Vem.
Prfičo tu si pa mogel imeti od zadnji pokrov odprt, ampak je Mak dovedel, da je mogel biti pokrov čist odprt, naravnost. Če si ga odprl premal, je bilo ba jaz slab, ker se pokazal, manj hladil, kukor bi se mogel, če si pa čist do konca odprl, ne, odzad Prfičo, to pol je bilo pa to boljš. Ja, in pol mi je stal, dolg časa mi je stal v garaži, leta in leta, in sem rekel, ne, tom pa enkrat zrihtil, pa obnovil, pol sem pa že takrat začel si te kopičati, te ostale kripe, ne, in je pol enkrat Vinko, da imaš ti še onega 850 speciala, sem rekel, mam, sem rekel, le, Vinko, še enkrat ti ga pod pogojem, da ga navš na odpad pelu pol enkrat, ampak da ga zrihtil, pa seš vozil z njim, ali pa da mi ga enkrat nazaj pripeleš, če ga navš koristil, ampak ga nikoli nisem videl s tistim avtom in zdaj zdor, ker sem spavnil, zdaj moram Vinko ta enkrat vprašati. E, mi ga bomo v podcastu povabili. No, je moj 850 special, če ga ste imeli v podcastu, ga vprašajte. Mora pa pravič poveja, da nav naložil, tako kot Ališi zunim Z8, ki je pol izpadil, da sem ga jaz za Z8 zajebil, resnice pa on s cagub, ki bi mora... Dej povej, no, dej povej še tvojo plan. Dej, kaj je bilo? Nač, najdu sem v Z8 za drobiš, ne, malo podrsan po boku, pa je on takrat bil pol, se kole, zdaj pa imam, na, tle avto, dej, plun, nar, gremo, plumo, ne. Ja, dej, veš kva, kva sem rekel, da je za ene barve, zihar je upal, da mi rekel, kakšen violčen ali pa kaj tazga, so zgovoril na barvo, se rekel, srebrn, tako, kot mora biti, ne, ja, a ja. A pa mu ja, par deč usnika. Srebrn je. Dej, sem še kašen, no, dej, sem še kašen malo manj zbit, pa kašen malo cenejši, ne, in na koncu je to iz unih, ne vem, 30 jurev, kukar je bil avto takrat, da on sprašlo na 200, pa je pa Gabr kriv, ki ga ni vzeva, veš. Ej, Gabr, a imaš drugače kašen avto za še enkrat, kaj jaz ga bi pa res rekel. Zmer se kaj najde. Ne, ej, zdaj pa sam še zadnjo podoprašal. Ne, če smo začeli pri Gabru, ki je... motorist in avtomobilist moramo, če smo vprašali še za prvi avto, moramo še za prvi motor. Ja, se strinjamo. Ja, Tomos, ne, absolutno jasno. Ne. Oziroma ne, v drugem razredu osnovne šole sem bil, ko je foter od enega poštarja kupil Pony Expressa. In sem se lahko vozil samo znotraj gradu Bistra, tam, kjer je bil foter v službi, on ima tam delavnico za te stare avto šalfati, jaz sem se pa tam okolnega Bajerja lahko vozil. To je bilo od začetka. Pa pedalčke tudi še. Ja, absolutno, ne. Pol je bil pa Pony Express, pol so se pa začeli te avtomatiki, Tomosi pa to, pa ATX, pa frizure, pa pol smo balerinali, ki vozili, kukor kol, ki smo začeli to čohati po mašinah. Pol pa na koncu ta prvi tak, ta prav motor je bil pa glih tam takoj po samosvojitvi, ker so se pa z Nemčije začeli vlačati te stari prežvečeni motorji in sem najdu nekje RT. V Ljubljani, ne, Yamaha RD250 dvotaktno. Nikamr tist ni šlo, pa ne zato ona Yamaha je šla sicer dobro, ampak ona je bila res v slabem stanju, pa precej podrta, ampak jaz sem mislil, da spoh ne mora biti motor, noben drug nikoli, da ne bojo hitrejšega motorja naredil, ker sem se iz Tomosa vsedil na ona 250 Yamaha, dva cilindra, je bilo to raketa čista. Ej, ja, prosto. Ne, tu. Ne, sam hotel sem torej. Začeli smo s tvojo izborno zbirko različnih artefaktov, tudi zelo jasno si poudaril, da si na njih zelo navezan. Ne? Ampak kaj misliš, da bi ti v vsej svoji zbirki najdu eno stvar, ki bi jo doniral za ustalno razstavo za naš brlog, pa da bi jo nekam postavil? Brez problema, imam tega dost. Ampak mora biti nekaj v avtomobilskem... Ja. To se boš pa ti odločil, pa bomo imeli, jaz pa Saša, bomo imeli v mislih, da preletiva mi in pa boš rekel tole in bom bomo tisto sem prenesel. Najdu nekaj fajnega, bom šel v moj depo, ki ga imam izven Ljubljane in bom zbrsku kaj iz Amerike, kaj je res dobro. Nekaj imam že v mislih, ki imate cool. Velik placa, pa posle dobil nekaj večjik. Ej, zdaj pa lahko zaključimo. Evo, vse smo se zmenili. Ej, Gabr, hvala, ki si prišel. Z veseljem, veseljem je bilo in upam, da smo naredili eno zanimivo pogovoren šov, pa da ga ljudje gledali in pohvalili in kaj polajkali. Ja. Če ne pa spluvite, tudi lahko, jaz tega itak navajen. Jaz moram še nekaj dodati, le, viš, vsi ka klince se vražimo s podobri ljudje. Ajde, folk, čau. Čau, folk, čau. Čau. Kva smo zaronili, dobro. Koliko je bilo, 2 ure? Ja, še pes je se umeril. Se res, Gizmo je še tle. Gizmo! Zaspal. V buk po majni, v kurat. Ej, jaz moram letat mamo za srn zdaj. Ja, prej. Jaz sem napisal sad. Ej, Gabr, ful je bil fajn. Daj, Gizmo, pridi. Zdaj, se vidimo, slišimo, ne? Sedi pa se slišimo. Še Gizmo te pokaže, sem na YouTube. Ajde, Jure, se vidimo. Ej, ja, slikat se še moramo, daj. Uuu, slikat.